Lep pozdrav vsem skupaj. Veseli, da ste prišli v tokšnem številu na današnjo okroglo mizo. Ukvarjali smo predvsem s problematiko mladih, se pravi problematiko mladih diplomantov in mladih brezposelnih. Zdaj, ta problematika se danes obravnava kot nekaj povsem ločenega od širših družbenih procesov in težav. Mladi se že v času šolanja soočajo s tem, kako so pač izpostavljeni konkurenčnemu boju, kasneje tudi potem, ko diplomirajo z iskanjem zaposlitve. In ta boj je vedno obravnavan kot nekaj dobrega, kot nekaj zaželjenega. Zaradi tega se potem tudi sistemski problemi, kot je naprimer brezposelnost ali pa prekarizacija, se kaže kot problemi posameznikov. In raje kot o problemu brezposelnosti se potem govori o problemu zaposljivosti. Takšna perspektiva je tako zelo pogosta tako v izobraževalnem sistemu, kot pa tudi v javnih medijih in pač v ostalih javnih razpravah. Študentsko društvo Iskra se je odločilo organizirati to okroglo mizo tudi zaradi tega, ker je to samo nastalo zaradi potrebe po aktivnem spopadanju s tem problemom, s problemom tako brezposobnosti mladih, kot ostalimi študijskimi problemi, ki jih obstoječe institucije ne zaobjamljajo na tak način, da bi jih rešile. In pač v našem organiziranju izhajamo iz predpostavke, da se moramo v samem organiziranju pač množično povezati in poskušamo pač skupaj z sodelovanjem z različnimi civilnimi iniciativami in pa pač z delovanjem znotraj obstoječih institucij nekako to združiti in organizirati študente oziroma pač mlade v nek skupen boj, da ne bojo več apatični, da ne bojo več politično pasivni. Se pravi, temeljni problem mladih, kakor pač razumemo v Iskri, je problem političnega organiziranja. Pač namen okrogle mize je, da nas je nekako malo razsvetliti oziroma osvetliti to tematiko. Z mano so trije gostje, ki bojo govorili o omenjenih problemih. Prvi je Primož Krašovec, sociolog, tudi predavatelj na filozofski fakulteti, drugi je Goran Lukić, sindikalist, in pač tretji Miha Novak, kulturni antropolog, ki je diplomiral na temo zasedbe filozofske fakultete, ki je najbrž mnogim tukaj poznana. Se pravi, obstajajo neke uporabljene oziroma in formalne oblike organiziranja, ki pa nekako ne zaobjamejo študentskih problemov oziroma ne obstaja nekakšen sindikat, ki bi bil organiziran za mlade. Tako da nekako delovsko oziroma delovsko organiziranje mladim ostaja predvsem do velike mere nekako nedostopno oziroma težko se organizirajo. Zdaj, študentsko organiziranje je sicer do neke mere razvito, ampak je nekako apolitično in podrejeno določenim študentskim klikam in komercialnim interesom. Druga današnja tema bo individualizem. Zdaj, zakaj se nam zdi to pomembno izpostaviti? Zaradi tega, ker je to način delovanja, v katerega smo vpeti že od malega. Smo prisiljeni to, smo prisiljeni neko konkurenčno tekmo in predstavljeno je, da smo pač kot posamezniki najmočni, da bi to zadevo sami rešili. Tretjič, od začetka krize se formirajo nekakšne civilne iniciative in danes se bomo ukvarjali s tem, zakaj so te pomembne in pač kakšen je problem nekakšnega enkratnega dogodka, recimo kot je bila zasedba. Zakaj bi bilo potrebno, da se poveže tako in civilne iniciative in institucije. Zdaj bi pa svojo besedo predala Goranu Lukiću. Zdaj se bom obstrlila s vsemi temi temami, ok, super. Mož me za začetek malce defenzivno, da bodo rekel, ok, spet sindikati defenzivni, spet so pač kot institucija, imajo nek refleks. Ampak en mogoče majhen popravek, zdaj upam, da me razumete. Ne bi se li strinil, da pač tukaj ni določenega področja sindikalnega organiziranja mladih. Imamo sindikat Mladi Plus na Zvezi svobodnih sindikatov, ki je vse bolj aktiven. Zdaj seveda tukaj moramo se vprašati, ali je to mogoče malo posledica nekega komunikacijskega šuma, ali mogoče premajhne promocije, karkoli že, jaz to prepuščam publiki, prepuščam tudi nam, tudi na naši samokritiki.
Ampak mislim, da se sindikalno gibanje odpira mladim, na zadnje pač to tudi kaže ta zgodba našega delovanja v okviru tega sindikata. Seveda, to ni dokončana zgodba. To ni zdaj, da mi rekel, zdaj, ok, tukaj smo, pridite in to je to. Ogromno je tematik, ki jih moramo pokrivati. Recimo je taka zgodba, ko se vse skupaj mladih zelo tiče, volonterska pripravništvo, ko je zdaj nekako ponavljamo, ko neki papagaji že par let. Nažalost, to postaje že mednarodna zgodba. Nazadnje smo poslali tudi protest na UNHCR, kot celo oni, ki so tako baje borci za ranljive skupine, po narekovaje zaposlujejo volonterske pripravnike. Skratka, tukaj glede sindikalnega organiziranja mladih, apsolutno je pač potrebno nekako biti aktiven, se vključiti. Mogoče pa tukaj zdaj malce sejeno ciničen. Če pogledam, recimo, današnje oglase na študentskem servisu, mislim, da je e-servis, pa vidim tam oglasih, da je 800 na razpolago delovnih mest, pardon, študentskih delovnih mest, se ne vem, koliko tam to rečem, od tega jih je 597 za strežbo. Super. Tako da, kako v takšnem okolju, v bistvu, ko že degradira študente na kelnerja, oziroma bolj kot ne na kelnerce, stereotipi, v bistvu sploh iti v neko politično, družbeno organiziranje, no, na koncu koncu. Če prvo, kar te naučijo, v bistvu, da si nekdo, ki dela dumping nekomu. Popravi spojeno za 3 evre na uro, super. Začneš delati kavo in, evo, si dlje časa študentski delavec. Tukaj sem si zdaj, recimo, par oglasov ven vrgo, podjetje Gliha d.o.o. išče dlje časa za dopoldan kelnerja, ždička gostinske storitve, dlje časa, popoldan kelnerja in pol še 550 oglasov takšnih. Zdaj, glavno vprašanje je tukaj, kaj tukaj lahko naredimo. No? Jaz ne vem, če Glih si želijo, oziroma sem pripričan, da si velika večina ne želi biti Glih kelnerjev kot študenti. Tukaj je ena stvar, ko mogoče malce do vas provokativno. Velika večina tehle študentskih delovnih mest v bistvu sploh ne bi smela biti objavljena. Zaradi tega, ker ima vse elemente delovnega razmerja. Če bi se spravil inšpektor na študentsko stran tega servisa in bi začel gledati čisto vse te oglase, po moje bi jih na koncu ostal po neki moji grobi oceni manj kot 100. Ker ostali v bistvu, če tako pogledaš, bi po naši zakonodaji delovni mogli biti delovno razmerje. Pa to ni sam študentski servis. Poglejte se recimo, ne vem, oglase na moje zaposlitev, moje delo, najzaposlitev, ne vem, koliko jih še 5-6 teh portalov zaposlitvenih. Pa sem se recimo pozabaval nazaj par dni, pa sem pogledal, kaj vse se išče. Mogoče ena taka zanimiva varijanta. Iščejo nekoga za pisanje člankov. Oblika zaposlitve preko SP-ja. Iščejo zastopnike, oblika preko SP-ja. Iščejo spet ene druge piste člankov, preko SP-ja. Iščejo tržnike preko SP-ja. Iščejo prodajne svetovalce preko SP-ja. Mislim, da sem naštel okoli 40 firm. Ko so pravi v glas dale, iščemo zaposlitev preko SP-ja. Spet, kaj tukaj lahko naredimo? Ja, seveda je to za inšpekcijo. Ali bo to mlada oseba naredila, ali bo to prijavila? Zadnjič sem imel okrog mizo, recimo, na to temo. Kaj ne naredi mlada oseba, ko pride v situacijo, ko ji delodajalec ponudi v bistvu v roke edino varianto, da ok, boš ti pri nas delala, oziroma delo, samo če boš študent, oziroma ko boš prenehal biti študent, da boš SP, ali pač avto si tako naprej. Kaj bo ta mlada oseba naredila? Ali bo šla na inšpektorat? Ali bo prijavila to osebo? Ali bo prijavila delodajalca? Ali bo odkorakala, prejetla, glej, krši ZDR? V veliki večini primerov tega ne bo naredila. Danes smo recimo primer ene gospe, ki ni več tako mlada, ampak vseeno kaže situacijo na trgu dela. Nekoliko 40 let je stara, dela v pekarni, uradno 40 ur na dan, mislim, pardon, na teden, ampak dela 7 dni v tednu. In potem pošle vprašanje, kako nam lahko pomagate, oziroma kako nam mi lahko pomagate, ne da bi zdaj jaz izgubila zaposlitev in ne da bi se izpostavila. Torej, to je bil nekako krik na pomoč, hkrati pa bi se noče izpostaviti. In to je situacija pri mladih na se zadnje je zelo, zelo podobna. V bistvu, porinjeni so situacijo, ko vejo, da je nekaj hudo narobe, ampak v tej isti situaciji se težko izpostavijo, kot posamezniki seveda.
Zdaj, v tej situaciji, glede na to firmo, jaz prevedeva, da neka manjša firma, manjša pekarna, se seveda še težje izpostaviti, kot tudi, če pride inšpekcija, se točno ve, kdo je bil tisti, ki je nergal. In recimo imamo zdaj podjetja, ki tiste, ki nergajo, tudi če so sindikalisti, jih na zavod pošljajo. Sindikaliste. To se zdaj dogaja, očitno to zadnje čase, kaj trend, to se dogaja celo na mestnih občinah, recimo Maribor. Sindikalista, ki je bil tečen, so ga pač baje zaradi nekega fizičnega napada, domnevnega, pač ovadili, odpoved. Tudi tukaj le resimo res, če se tudi na sezadnje kot sindikalist govorim, če se sam ne moram obraniti, jaz ne moram pričakovati zadnje od mladih, da bodo zdaj trumoma šli na inšpekcijo in potem začeli prijavljati in tako naprej. To je sve naša naloga. Ampak zdaj pa jaz vas sprašujem, kakšna bo pol naslednja generacija mladih, ko bo pristala na manjše pravice, kot je vaša? A bo sploh še smisel imel za DDR? To je tisto, kar se jaz najbolj bojim kot sindikalist. Jaz, če zdaj vas vprašam, recimo, elementi delovnega razmerja, velika večina, pa tukaj direktno navetne vas ne ve, kakšni so elementi delovnega razmerja. Da je to organiziran proces, pot nadzora delodajalca, plačan, če to kakorkoli obstaja, sorry, pogodba o zaposlitvi. Zdaj si predstavljate, da bi kar naenkrat vsi ti prekerci, ki imajo te elemente pogodbe o zaposlitvi, sprožili postopke, ki jim pripadajo. Torej, da bi vsi ti prekerci to naredili naenkrat. Kaj bi naredili vsi ti delodajalci, ki tako lepo se med sabo pogovarjajo, pa govorijo, lej, daj tega na SP, se ne bo težil. Imamo dva drugačna situacija. Zato mislim, da je pomembno govoriti o organiziranju. Torej, sindikalizem ni zgolj, da ti pišeš tožbo, ampak je način organiziranja. In to je tisto, kar nazadnje je zelo pomembno. Ne boš ti, če boš sam se soočil z delodajalcem, veš, kdo je v poziciji moči. Če boš pa v situaciji, ko boš skupaj z delavci zahteval tisto, kar ti pripada, pa točno delodajalec ve, kdo je v poziciji moči. Tukaj le mislim, da je res to ni agitatorstvo, ampak to so dejstva. Če se ne bo uporabljalo tisto, kar je na razpolago, tudi tega, kar je na razpolago, ne bo več v naslednji generaciji. In se ne bojo več naslednje generacije pogovarjale o izkoriščanju, ker tega ne bo več, ker bo to nekaj normalnega. In to je tisto, kar resimo res spet mene kot sindikalista zelo, zelo veliko vidim, da se preprosto nove generacije vedno v bistvu znova odrekajo večjim, večjim pravicam. Ja, kaj tako je, a ne? Pač, tukaj imam na razpolago, jaz peš študentskega, kaj pa ne naredi? Ja, lahko mar si kaj narediš. Mi smo imeli primer, recimo, parkrat sem že govoril o tem primeru, recimo, raznašalcev na dnevniku, SP-jevcev, raznašalce časopisa. Na mene bi živ Bog pomislil, raznašalce časopisa, SP-jev, da bi rekel, ok, za pa konci izkoriščanja. In so se organizirali. Bilo jih je 70 komadov, so prišli do nas in smo naredili sindikat, smo se organizirali in smo dobili pogajalsko moč. Predtem, časopisna hiša dnevnik, podjetje izberi, d.o.o., kaj. Pa ko smo rekli, da bomo pač malce, da smo zagrozili, da mogoče kakšen dan ne bo več tega časopisa v pravi uri, pa se pa začeli pogajati. Teda tukaj mislim, da ena stvar, ko je zelo jasna, pri organiziranju je mogoče prva faza jamranje, polje pa konc. Ko možemo pokazati v bistvu tudi številčno moč, da te v bistvu prepoznajo. Ampak, ko to pokažeš, je to tudi odgovornost do naslednjih korakov. Ti možeš pokazati tudi rešitev, da te resno jemljajo. Ne samo kričati proti, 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 ampak seveda pokazati neko pot, kaj zahtevaš, kaj hočeš. Simo, danes se veliko pogovarjamo o tem, kakšna rešitev naj bo glede prekarnih delavcev. Pa se je že v zakonodaji zapisana. Ne treba iskati nove rešitve. Treba iskati neke nove svete grale, ne vem kaj. In tisto, kar je nekako rdečo nit, kar hočem povedati, je to, da mislim, da je veliko, veliko premalo, da zgolj analiziramo prekernost, da se pogovarjamo o njej, super, lepo. Veliko mladih jo živite, vsak dan posebej, ampak to je veliko premalo, da se o tem zgolj pogovarjamo. In če kaj pogledamo, recimo, vam povedal eno zgodbo 20. augusta leta 1936, kar nekaj časa nazaj. So delavci, podarjam mladi delavci, skupina mladih delavcev v steklarni Hrastnik, začeli stavko, kar zaradi izjemno slabih delovnih pogojev. Ti mladi delavci so zasedli tovarno, zaradi izjemno slabih pogojev za te mlade delavce. Za dva dni so zasedli tovarno. Da si predstavljate teh par deset let kasneje, ali je možno v Sloveniji to, da reče skupina mladih delavcev,
zdaj pa imam res dosti in zase, da je to varno. Jer se bo kasnej govor, zase bi faksal, to zagotovo. Tako da, gledajte, to je stvar, v bistvu, da za vsako res zgodbo, ki govori o temu, da si ti soočen z delodajalcem, to, da pač ne žu, da si prisiljen na to, da se vzameš pravice, v bistvu vzameš kredibilnost delovne zakonodaje. In na takšen način se jaz res bojim, to sem že govoril junija 2013, pa spomnim te okrogle mize, ko je bilo v bistvu o novinarjih, pa isto bilo, kaj naj naredimo novinarji, mislim, isto zgodba. In potem smo se kar naprej v bistvu, na okrogli mizi pogovarjali, kaj narediti, kako narediti, pa ista bila zgodba. Pač do te točki moraš nekako zaropotati, moraš iti tudi na sezadne vetožbe. Če pa zgolj pristaneš na situacijo, kakršna je, kolektivno tudi na sezadne, potem so tudi učinki takšni, kakršni so. In pri novinarjih resimo, kakšna je zgodba, to sem že prejšnji let povedal, naslednja generacija novinarjev bojo volonterji, bojo blogeri. To so ljudje, ki pač recimo pišejo za tuje portale in bodo pač ne več prekerci, ampak volonteri. Recimo, dosti imamo nevladnih organizacij, na se zadnje, bodimo iskreni, ogromno je tam prekernega dela, tudi volonterizma. Dosti imamo mednarodnih organizacij, ogromno je prekernega dela volonterizma. Kaj v imenu nabiranja delovnih izkušenj. Zdaj bi ima rada volil recimo dal odgovor od UNHCR-a, od predstavništva iz Budimpešte, kakšen odgovor smo dobili. Na to, da smo jih upozorili, da delajo zastoj, neki pripravniki, odgovorili so, da mi nudimo njim stimulativno delovno okolje z veliko mednarodnimi izkušnjami, ki jih pridobijo z zelo kompetentnim kadrom, ki jim daje zelo veliko nasvetov in tako naprej. Zdaj, kako pa preživeti s temi nasveti, ne vem, ali bo šel s temi nasveti trgovino, po kruh. Tako da, tukaj je res mogoče en apel na vse zadnje, da nehimo se recimo nekako obockati, kaj je in kaj ni. Da v tem smislu, aha, sindikati so tam za starejše, pa institucije so tam, da branijo zidove in tako naprej. Mislim, da na vse zadnje, glede na odgovornost, ki imamo tudi do tih na vse zadnje delce iz steklarne Hrastnik, iz pred 70 let, koliko let, da je odgovornost za to, da kolektivno nastopamo v imenu teh pravic delovskih. To ni moralka. Ampak če piše v ZDR-ju, da elementi pogodbe, elementi delovnega razmerja se morajo spoštovati, boste vi in jaz in mi tisti, ki moramo to na sezadnje obdržati. Ker naslednjič, ko se bo odprl ZDR, potem kaj bo od njega ostalo, če v bistvu namen tega ne spoštuje? V bistvu bo slaba praksa se zajedla v zakonodajno telo, ki bo potem to zakonodajno materijo spremenilo glede na podlagi slabe prakse. To je norost. Ampak to v bistvu v najhujšem scenariju se lahko zgodi. Tako da mogoče ene takih par stavkov za začetek, malce za pomislek, ampak res za zaključek, zame vsem kot sindikalista, to, kar sem se naučil, je ena sama stvar, da ena na eno soočenje ne gre skozi. Zdaj delodajalcem, če zdaj govorim kot sindikalist. Ko pa v bistvu imaš ti neko maso, pa tudi ne treba, da je to 100 000 ljudi. Je pa drugače. No, in to smo tudi na sindikatu mladih, recimo sindikatu mladih posvojili, ko se učlanjujejo mladi, ko vidimo v bistvu, da se stvari na koncu konca tudi na individualnem nivoju premikajo, svetovanjem in tako naprej. Ampak, da se še malo ponavljam, ampak vsem to moram reči, zgolj okrogle mize, pa zdaj nisem zdaj tukaj, da pljuvam po okroglih mizah, ampak vsem, zgolj okrogle mize, seminarji, debate, na se zadnje razno razne televizijske oddaje, o tem, kak je grozno. To je za mene veliko premalo. Meni je pomembno, kaj bomo naredili mi jutri. Torej, danes, seveda, je zelo pomembno, pa tudi, kaj bomo naredili jutri, kaj bomo naredili po jutrišnjem, zato, da bomo v bistvu lahko te pravice ne samo branili, pa tudi razvijali. Tako da mogoče bo, to je to. Hvala. Sedaj predajam besedo Primožu. Zdaj, Goran je povedal že večino tega, kar sem hotel, da prednost bom. Ne, niso treba biti. Tako da bom sam dodal par obrobnih opomb. Mogoče bi se za začetek kar navezal to, kar si Marika rekla v uvodu. In sicer, da nas recimo te propagandni aparati, pa recimo državne institucije poskušajo prepričati, da kot posamezniki smo nemočni. Jaz mislim, da nažalost je to res, kot posamezniki smo dejansko ne je moči, tako da to je cela poanta te okrogle mize,
Ker če ne bi bili, ker posamezniki ne močni, se pravi, v svoji posameznosti, osamljenosti, potem bi imela aktivacijska politika države, ki nas nagovarja ravno kot posameznike, zbudite se, narejte nekaj sebe, narejte boljši CV, bodite inovativni, ne pisati CV na papir, pošljite video z YouTube, tako boste impresionirali. In to se zares dogaja, to ni karikiranje. Tako zgledajo delavnice na zavodu za zaposlovanje. Smo tu prišli. Ja, ja. In pač učijo ljudi nagovarja izključno kot privatne posameznike, se pravi kot desocializirane ali pa asocialne posameznike. Se pravi, tam slišiš vse mogoče stvari, od še bolj bizarne, kad sem jih recimo to samo naključen primer, se pravi, slišiš praktično vsega do recimo spiritualnih, moralnih in vseh mogočih spodbud razen kolektivne organizacije. Se pravi, to je apsolutna tabu tema, recimo na teh seminarjih, delavnicah in ne samo v državnih institucijah, recimo na Zavodu za zaposlovanje, ampak tudi recimo v nevladnih organizacijah, ki jih je tudi če dalje več, se pravi, kjer zavohajo neko težavo, se pač pojavijo kot gobe te nevladne organizacije, potem imaš še naprej težavo, ampak imaš tudi nevladne organizacije. Zdaj je še več nekih recimo para državnih organizacij, ki pa se prav tako ukvarjajo s problemom brezposelnosti, še posebej tako imenovanih ranljivih družbenih skupin, kamor ne bi spadali tudi mladi, ampak prav tako na individualen način, samo da so recimo malo bolj alter, kar vam recimo rečejo v nevladnih organizacijah, pride v poloverju na mesto kravatah, potem vam rečejo, da morate delati co-working ali pa kar je še teh modnih neologizmov. Se pravi, vse je razen kolektivnega boja za svoje pravice, se pravi, recimo ta prohibicija kolektivnega boja ali pa ta, recimo, Denkenverbot, sam tabu razmišljanja in govorenja, temu se prenaša tudi se ne izvaja samo v državnih institucijah, ampak tudi v, recimo, para državnih nevladnih institucijah, ki, recimo, skozi različne projekte namenjene mladim in drugim ciljnim skupinam, poskušajo rešiti problem brezposelnosti in spet izključno na individualen način. To mogoče za začetek, zdaj mogoče bi še opozoril na to, da moramo biti pazljivi na vzrok in posledice, ko govorimo o apatiji ali pa brezvoljnosti mladih in recimo njihovi atomizaciji, njihovi asocialnosti, recimo temu, da se doživljajo in delujejo kot posamezniki, da imajo težave, recimo prebiti ta zid, ki jih ločuje, se kolektivno povezati in biti uspešni v tem kolektivnem boju. Zdaj, za razliko od vseh predhodnih zgodovinskih družbenih oblik, kjer si lahko svojo osebno bedo ali pa svojo osebno mizerijo, nesrečo v življenju, ali doživljajo recimo kot božjo kazen ali pa kot recimo neko kozmično nepravičnost, ampak samo v modernih kapitalističnih družbah lahko vidiš svojo osebno mizerijo kot svoj oseben problem, kot problem sebe, kot privatnega posameznika, oziroma natančneje kot posledico neke tragične poškodovanosti ali pa nezadostnosti, neadekvatnosti lastne osebne delovne sile. Se pravi to, da vidimo brezposelnost ali pa revščino ali pa katerokoli drugo obliko družbene izključenosti kot svoj osebni problem, je tako rekoč že vnaprej programirano, tako da nismo atomizirani zato, ker smo najprej apatični, ampak postanemo apatični ob tem precej drastičnem trku z realnim življenjem, recimo, ko končamo faks in poskušamo iskati službo, nas te prve izkušnje ob zelo drastičnem trku, recimo, ko nimamo več stipendij, ko nimamo več statusa in tako naprej, nas naredijo apatične. Se pravi, ko vstopim, ker v kapitalističnih družbah se vsa pravna razmerja, vsa formalna družbena razmerja temelijo
na tako pojmovanju kot praksi človeškega posameznika kot privatnega posameznika. Se pravi, in človekove pravice imamo kot privatni posamezniki in vse delovne socialne pravice imamo kot privatni posamezniki, tudi bančne račune imamo kot privatni posamezniki, tudi pogodbe o zaposlitvi sklepamo kot privatni posamezniki, tudi napotnice dobimo. Mislim, včasih mešetarimo z njimi, ampak recimo to ni po pravilih, s tem kršimo pravila meščanske družbe, recimo če ima več ljudi eno napotnico ali pa če svojo damo komu drugemu, ampak praviloma pač en človek, ena napotnica, en človek, ena pogodba, se pravi, gre za sistemski, v kapitalističnih družbah gre za sistemski individualizem, se pravi, ne gre za to, da smo mi apatični, da imamo neko duševno ali pa moralno okvaro, ampak smo sistemsko potisnjeni v apatičnost, oziroma je apatičnost posem racionalen odziv na ta način ali pa na to formo, obliko, privatne individualiziranosti, s katero stopimo in ne moramo drugače stopiti na trg delovne sile. Recimo to bi bil en pomemben podarek, drug je ta, da mogoče, če si naivno zastavimo samo vprašanje, ok, ampak to, kar sem ravno kar povedal, velja za vse ljudi, oziroma saj za vse delavce, se pravi za vse ljudi, ki prodajo svojo delovno silo na trgu istega, ampak zakaj so mladi disproporcionalno brezposelni, zakaj včasih tudi sociologi govorimo o tem, da so posebej ranljiva družbena skupina in tudi empirične raziskave kažejo, da ko narašča recimo ob recesijah, ko narašča brezposelnost pri mladih in poleg še nekaterih družbenih skupin, narašča hitreje. Recimo v nekaterih evropskih državah, predvsem mediteranski, celo dvakrat hitreje. Recimo, če se spremljali razvoj krize od leta 2008 ali pa 2009 naprej v Španiji, na Portugalskem ali pa v Grčiji, ste videli, da ne samo, da brezposelnost na splošno znotraj tako imenovanega delovno aktivnega prebivalstva narašča, ampak da narašča med mladimi dvakrat hitreje, se pravi recimo, ko ste imeli splošno brezposelnost 15%, ste imeli brezposelnost mladih 25 ali pa celo 30% in ob tem sunkovitem skoku brezposelnosti v času krize v Sloveniji ni bilo bistveno boljše. Mogoče ni bila ravno dvakrat višja med mladimi, je pa precej hitreje naraščala kot med splošno populacijo. Zdaj je vprašanje, zakaj. Zdaj, verjetno na že omenjenem zavodu za zaposlovanje ali pa v nevladnih organizacijah bomo rekli, lejte, svet se spreminja, ampak to ni naša stvar. Se pravi, to spreminjanje sveta, recimo zaostreno mednarodno konkurenco med državami, nižanje delovskih standardov in socialnih pravic ne vidijo kot politiko, ki izvaja neka človeška bitja in ki je lahko mogoče druga človeška bitja z ustreznimi oblikami organizacije, ustreznimi metodami političnega in družbenega boja tudi spremenijo ali pa recimo saj reformirajo, ampak to vidijo kot naravno nesrečo, v smislu, pa sprožil se plaz globalizacije, zdaj najbolj že počepnemo, pa se pokrijemo čez glavo, pa pripravimo piščalko. In če bomo dobro počepnili in če se bomo dobro pokrili glavo, bo mogoče prišel Bernardinec v obliki povečane konkurenčnosti, tako nacionalne kot individualne, ampak značilno je, da nikoli ne problem, oziroma ne samo, da ne problematizirajo recimo sistemske družbene razsežnosti teh problemov, recimo ključnega vprašanja, zakaj so mladi disproporcionalno podvrženi tveganju brezposelnosti, ampak da teh problemov ne samo, da jih individualizirajo, ampak da sploh ne kažejo kot družbene probleme, ampak jih kažejo kot objektivne naravne zakonitosti, kot nevihto, plaz, gibanje, plime in oseke. In to take metafore, boste slišali, tako da pripravite se na Monty Python, če boste hodili na seminarje, na zavod za brezposel. Ampak zdaj, zakaj so pa zares mladi disproporcionalno brezposelni, če poskušamo sociološko odgovoriti na to vprašanje? Najenostavnejši odgovor bi bil zato, ker so lahko. Se pravi, da ko narašča brezposelnost na splošno zaradi širših ekonomskih gibanj, se pravi predvsem v času recesije,
se bremena avtomatično prenašajo na tiste, ki se težje branijo. In zdaj, čeprav obstajajo svetovalnice sindikat za mlade, oziroma sekcija mladih v sindikatih, so mladi še vedno bolj ranljivi, če ne zaradi drugega, zaradi lastne neizkušenosti. In zaradi neizkušenosti na trgu delovne sile imajo seveda razumljivo tudi manj samozavesti in tudi samo dejstvo tega, da si na trgu delovne sile več let, oziroma več let, ki si več možnosti, da poznaš kakšnega dobrega odvetnika, kakšnega odzivnega sindikalista, se pravi gre za golo kopičenje izkušenj, ki jih imajo seveda mladi manj in posledično tudi manj samozavesti, zato se lažje pustijo ustrahovati ali pa izsiljevati. Recimo, če zagrozimo nekomu, ki je star 22 ali pa 23 let, da se ne sme včlaniti v sindikat ali pa da ne sme zahtevati ključ z znakom delovnega razmerja, da ne sme zahtevati redne zaposlitve, je seveda večja vrednost, da bo to učinkovalo na nekega mladega človeka, ki še nima izkušenj ne s sindikalnim bojem, ne z vsakdanjim razrednim bojem na delovnem mestu, kot na nekoga, ki je že navajen na trike in blefe, vsakdanje trike in blefe in izsiljevanja delodajalcev. Tako da mislim, da tukaj ne gre za posebno družbeno ali pa delodajalsko zaroto proti mladim, ampak preprosto dejstvo da je mlade lažje presežno izkoriščati. In zato bi rekel se kot po nekem družbenem avtomatizmu pritisk brezposelnosti avtomatično, saj v prvi fazi recesije ali pa gospodarskega zatona, odbije od tistih skupin, ki so dobro organizirane, sindikalno pokrite, kar ne mislim kot njihovo kritiko, to mislim kot njihovo odliko, pač strinjam se s tem, da mladi bi mogli težiti k boljši sindikalni organiziranosti in recimo bolj intenzivnemu boju za svoje delavske in socialne pravice, ampak v vsakem primeru se ta pritisk nekako odbije od tistih skupin, ki so bolje zaščitene, bolje organizirane in se prenese na tiste, ki so manj. Poleg mladih so to še seveda tudi delavci na črno, migrantski delavci, tisti, ki delajo za določen čas, prekarci in tako naprej, spravo, tisti, ki nimajo rednih pogodb o zaposlitvi. Zdaj pa še čisto za konec, mogoče nekaj še bolj konkretno in podrobno. To je drugače tema, s katero se letos tudi tukaj veliko ukvarjam, in sicer o recimo individualizmu k delu neoliberalne ideologije, oziroma če dalje bolj tle, ki se s tem ukvarjam, če dalje bolj se mi zdi, da neoliberalizem ni tok ideološki, kot je recimo etični problem, tako da bom zadnjih par besed namenil temu, s tem, da ker je to še raziskava v teku, ne bom imel na koncu nobenih konkretnih rešitev ali pa predlogov, ampak čez nekaj, kar mogoče dam v razmislek in v razpravo. Recimo, kar mi je dal misliti, je bila zanimiva epizoda recimo spremljanja, kakorkoli to nerad počnem, ampak nekim stvarem se je težko izogniti, političnega dogajanja v Sloveniji recimo zadnjih 10 let, kjer so se na pomembnih ministerskih in drugih položajih v državnih institucijah zvrstile mnoge izrazito neoliberalne figure. Recimo začenši z Jožetom Padanenom v času prve desne oziroma Janševe vlade in potem se to nadaljevalo z recimo najbolj znanimi primerami Žigom Turkom in Šuštaršičem in potem zdaj in to tukaj bi na tej točki bi mogli priti do nekega preloma, zdaj je nova recimo saj deklarativno levo liberalna vlada, ampak forsira spet izrazito neoliberalne kadre, recimo na neka ključna mesta.
In prihaja do nenavadnih situacij, ker recimo Cerarjevega kadra nekdo iz SDS izzove, kaj pa podjetništvo v šolah, in Cerarjev kadr oziroma Cerarjeva kadrovka odgovori, ja, seveda podjetnost v šolah, to moramo pa komunikativnost, pa več tečajev podjetnosti. In se začnete obstreljevati z neoliberalnimi frazami, kar izzivalko iz SDS-a avtomatično razoroži, ker pričakuje, aha, to je levica, zagovarjali bojo državno socialno parazitstvo in klientelizem in korupcijo, ampak ne, oboj so neoliberalci, ne morejo verjeti, končno sprava, se pravi na tej ravni. Se pravi, čeprav ne dvomno obstajajo recimo o tem mislim, da obstaja neka resnica, ne gre samo za ideološko nebulozo, ko Miro Cerar reče, ne bomo odpirali ideoloških vprašanj. Mislim, da s tem meri, seveda to je še nepreverjena hipoteza, ampak občutek imam, da s tem meri ravno na to se smo pod kožo vsi, ali pa se smo etično v svojem najbolj osnovnem, bazičnem načinu delovanja, obnašanja vsi neoliberalci. Gremo se nehati obstreljevati s temi fantomi druge svetovne vojne, pa partizano in domobranco, če nam gre za res vsem za podjetnost, kreativnost, inovativnost, povečanje konkurenčnosti in potem imamo te nenavadne kratke stike, ko recimo desnica se hoče kregati in napade s težko neoliberalno artilerijo in naleti na objem, na recimo saj deklarirani levici. Tako da mislim, da moramo mogoče tudi, ali pa recimo problem Žige Turka in Šuštaršiča, kad se je pokazala recimo v vseh razpravah, sporih, ki ste jih imela z levoliberalnim delom, ne samo politika, ampak tudi recimo medijski komentatorji, intelektualcev, se je izkazalo, da nihče ni nikoli spodbijal njune strokovnosti, se pravi, nihče ni izpodbujal njunih bazičnih, ali pa zelo redki so recimo spodbujali njune bazične koncepte, ali pa zelo redko sta bila deležna neke globje reflektirane kritike, ponavad se je vse zvedlo na to, da pač nista prava, da sta desna ali pa da sta Janševa, včasih tudi z nekim pridihom obžalovanja, če bi bila le naša, pa tako ugledna strokovnjaka, profesorja in to je ena ekonomija, drug naravoslovja. Tako naprej, tako da se mi zdi, da se tukaj da je mogoče treba, recimo, neoliberalizem, česar del je tudi poudarjen individualizem na Zavodu za zaposlovanje in drugih institucijah, ki se ukvarjajo s problemom brezposelnosti in zaposlovanja, gledati kot mogoče neko obliko bazičnih etičnih dispozicij in načinov ravnanja, načinov vsakdanje prakse, ne tok na ravni racionalnega ideološkega prepričanja. In mislim, da so tukaj stvari veliko slabše, kot si predstavljamo, da je dejansko že postala, da je neoliberalizem že postal v Sloveniji, vsaj recimo po mojih skromnih terenskih političnih izkušnjah, da je že postal ne spontana ideologija, ampak spontana etika celotnega sloja srednjih kadrov v javnih institucijah, vsaj na, recimo na področju šolstva, zaposlovanja, mladinske politike, se pravi praktično, tudi med deklariranimi levičarji ali pa voljivci levice ali pa pripadniki levičarskih strank je v šolskih sekretarijatih, komisijah in drugih državnih institucijah praktično nemogoče najdeti koga, ki ne bi govoril o podjetnosti, kreativnosti, inovativnosti in kar je še teh standardnih neoliberalnih fraz. Tako da to izpostavljam samo za enkrat, kot problematično področje. No, brez rešitev. Na tem mestu predajam besedo Mihi. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Nadvse vesel sem, da smo se zbrali v takem številu, so bile besede Stanislava Pejovnika, takratnega rektora in v teh besedah pa se pozdravljam. V jeseni 2011 je zaokrožila ena pesem v portugalščini od Deolinde, kantavtorice, katere refren se začne takole: kako neumen je ta svet, da sužen postaneš, moraš študirati. In mislim, da te besede veljajo pač tudi do danes. Ni samo umevno, da danes tukaj sedimo, razpravljamo, da je termin, naprimer neoliberalizem, ga v obče v
občestvo pozna, vidi, to je ideologija, pred 2011 temu ni bilo tako. Poznam več oddelkov na te fakulteti in eni so tudi rekli, ki se ukvarjajo profesionalno s politiko, kaj za vraga pa je to. Ne? Tako da vplivi bojev ali pa tako drugače, vsaj to, kar se je 2011 zgodil, da širše ljudje prepoznavamo sistem in da gre za sistemske probleme. Ne? Tako da tudi, kar se zaposlitve tiče, ni problem ne v mladih, ne kjer v druge, kakor se ukvarjajo, zakaj temo tako so politični razlogi, ampak imamo nek sistem, ki se jim reče kapitalizem in dajmo tuhtati naprej, nikoli še se ni zgodilo, ampak temu še ni pomen, da se moramo ustaviti, kako ga odpraviti dokončno. Zasedba ni več tako nekaj dramatičnega, veliko več ste slišali, veliko manj pa v zasedbi, kaj je bilo dejansko tam. Jaz sem to delal z etnografske perspektive kot antropolog, to pomeni, da gremo na teren, jaz sem pač živel tukaj, popisoval in potem si vzel nek čas, da sem probal reflektirati, kaj za vraga smo počeli. Nič tazga nismo počeli, delali smo to, kar smo si hoteli početi. Zelo zanimivo pa je, da so vsi ostali imeli pa velik problem v tem, kaj bi pa mi radi počeli. Ne? Pač, platforma za začetku je bila zelo podobna. MSU kot gibanje se je ustanovil nekako takole, pač iz javne perspektive z okroglo mizo, potem jih je bilo še nekaj drugih, to je bilo v spomladi 2011, jeseni 15. oktobra se zgodi Bojza, Okupaj Ljubljana, zbere se nas tam 10-15 ljudi, smo dokotirali, dovolj imamo tega sistema, nekaj moramo narediti, kaj pa lahko naredimo. Zasedba je klasična, pač protestična oblika na fakulteti, ko imaš nečesa dovolj, študenti nimajo svojega sindikata, tudi študentsko predstavništvo niti nima neke institucije protesta, razen procesualno odločanje pač neke politike, od spodi na vzgor, od vzgori na vzpod, druge pa ni. In zasedba ni nič tako dramatičnega, zakaj se v slovenskem prostoru skozi zgodovino tako malo dogaja, so drugi kulturni razlogi, ampak se jo lahko naredi iz danes na jutri. Nismo jo prekinili, nismo jo končali in ni propadla, se je prekinila, ker nismo več zmogli več delati, ker je bilo res naporno, sproducirali smo veliko in jo lahko kadarkoli želite, začnete naprej. Deset ljudi se nas je zbrali in smo rekli, ja, pa dajmo, pa to pa je malo vhodo, pa kaj bodo rekli, pa veliko ljudi ne bo prišlo, pa a bomo imeli legitimnost, pa smo naredili varianta liberalno SWOT analizo, a ne, plusi pa minusi, ne. Ja, slabo je že skozi, nekaj naredimo, nobena naredi, okroglo mizo bomo naredili gor, bla, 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 bla. Je pa dajmo zdaj govoriti, a imamo razloge proti. Ja, v bistvu, ne. Pa smo rekli, pa sej, aj narediš včeraj, jutr, danes, pa sej vse, lahko bi jo 100 let nazaj, bolj radikalno nekdo naredil, 40 let nazaj je trajala 8 dni, ne, pa je postala legendarna, pa dajmo jo narediti, pa bomo videli, kaj bo. Dejansko tako je bilo. In smo rekli, ok, kaj moramo te netičine, bomo naredili, kdo je za, ti je, se javijo, naredijo, dober, en študent je šel, je bil močno zmanipuliran itd., ampak potem se je pa zgodilo. Ne. Seveda, pač filozofska fakulteta je neka prostor intelektualizma, kjer je običajna praksa retorika, debata in ko smo mi hoteli zasedbo poimenovati, se je nekdo rekel, pa se ne gre za zasedbo, gre za osvoboditev, in pa je bilo ogromno komunikacije, ali bomo mi osvobodili filozofsko fakulteto, ali jo zasedali. Nem, ali pa meni je to dolj visel, ker je bilo treba zasesti in to narediti, ne pa debatirati o tem. Pač tisto Monty Pythonsko revolucionarno poznate, a ne? Ko ženska preleti v jamo in ni tudi. Ne? Kaj se pa pol zgodi, ko zasedeš pač tak prostor? Ne? Ta sistem pač producira nekaj. Jaz s tem opravim interpretativne prakse, čisto iz hermeneutike, ampak mi smo prišli sem, javno tribuno naredili, legitimnosti, teda se pa zgodi v prvem dnevu nekaj pomembnega, česar jaz nisem prepoznal. In to je razglasitev, potem pa ta akt, dejansko delo, da bomo pa mi naredili zasedbo. Ne? In če se spomnite, na YouTube je tudi posnetek, iz tega razloga sem ga gor dal, Miha Kordiš hoče iti v prvo predavalnico, da bi naredil ta ritualni akt zasedbe, se odpreva predavalnica, noter uletijo mediji, ne, in ti tisto lučjo poslamejo in ti svetijo, ti v zagonu, on te sveti, da boš ti to naredil in ga gledaš, pa človek, a lahko jaz najprej nekaj naredim, pa me poslameš, ne, tako da so v bistvu tehnično gledano mediji zasedali filozofsko fakulteto, ne mi, pač so nam ukradili še to senzacijo, ne.
Druga stvar, ki pa je hotel Miha potem reči, lej, naredili smo ta akt zasedbe, ga pa je takratni rektor Stanislav Tajovnik zmotil, ne, bog ne da, da bi mi zasedali filozofsko fakulteto in je rekel, to ni res. Vi novte zasedali, mi smo vam predavalnice na filozofski fakulteti pa nudili. S tem se strinjalo vodstvo filozofske fakultete in vodstvo univerze. Sicer jaz sem šel pol gledati zapisnike teh sklepov in tudi in tega nisem najdel, ampak v politiki zapisana beseda nima veze, tako da zasedba v resnici ni bila naša. Pač je bi ga, nismo zasedali filozofske fakultete, to je naredilo vodstvo, mi smo pač ponudili in mi smo to ponojeno to zgori na zospod pač zagrabili. Ne? Tako da zdaj pa zagotovo ste slišali, ja, pa oni ne vajo, pa so nesposobni političnega mišljenja, pa ne vem, kaj vse sem slišal, nimajo pojma, kaj delati, niso revolucionari, drugi so revolucionari, imajo voditelje, ukvarjajo se z direktno demokracijo, sploh ne vejo, kaj je pač prava politika, pa pač s tem se ukvarjajo že teorija, že par tisoč leti, pa še danes sem ben ne ve, kaj je. Tako da v bistvu je bila zasedba reprodukcija sistema, reprodukcija habitalnega, pač habitusa fakultete, nič drugega, nič tako škandalosnega v bistvu in jaz čakam, da bo pa nekdo to točko presegal. Za intrigo. Je bilo pa ena velika distinkcija, vsaj, kar sem jaz videl, pač seveda različna praksa. Ena praksa, ki je interpretirala zasedbo, to se pravi, naredili smo en korak, pa potem šli nazaj. Ne. Te debate so predvsem za filozofsko fakulteto in komunistične, politične znanosti in družboslovje zelo pestre in seveda okrog kapitalizma ga preprečiti ali ne. Meni se zdi zelo simpatična debata, bila, ko se je recesija začela, 2007-2008 med dvema filozofama, Simon Peričli in Slavoj Žižko. In Slavoj Žižek je rekel takrat, kar je bilo relevantno, karkoli samo nese vpred, dajmo raj čakati, da se sistem poruši. In kakršen kol odpor je predaja sistemu. Dobro, kakorkoli. Simon Peričli, to je bila kritika na delo Simon Peričli, Infinitive Demanding, ki pa je napisal, ne, mi lahko vsak dan, ko mi lahko zelo veliko spremenimo, ker konc koncu to že počnemo. In mu je odgovoril v šali, kot pa Žižek ima rad šale, in je rekel tako, lej, debata teh, ali naredite odpor, ali ne, gre takole. Dva človeka gresta v pap, spijeta par perov, se ga nasekata in reče, daj greva gledati eno predstavo, gresta gledati to predstavo, in vsa malo upijana, malo zdolgočasena in kaj vsi tam dol na odru počnejo in reče ti, jaz grem pa na WC. In drugi reče, spod dol na hodniku sem videl znak za WC. Cool, gre on dol, ne najde znaka za WC, zagleda hodnik in sred hodnika en tegac. Njega orah scatiši, uletil ta tegac, se uščije do konca in gre nazaj. Pride nazaj gor na ložo in drug reče, zamudil si največjo senzacijo, en tip je letel gor na odr in se vsal noter od tegac. To je zame metafora med interpretativnimi praksami kot reprodukcija sistema na filofaksu in pač kaj nekdo dela. Kričli reče opijani zaradi svoje naravne potrebe, ki jo moramo upraviti, ščijemo po odru, kjer se dogaja revolucija, a sami ne vidimo pač, da smo sami na odru. O toliko angažiranih intelektualcih in itd. Tako da zasedba je imela glifto v te paralele. Ne. Veliko je se zgodilo, veliko ljudi je bilo zraven, jaz niti vsega nisem mogel pokriti, tako da upam, da bo še kdo drug karkoli kaj povedal. Ampak kaj je pa združilo v tistem nekem trenutku, je pa to. Naprimer, Eduardo Vivario de Caso, antropolog iz Rio de Janeiro, se s tem ukvarja že dolgo časa in v Južni Ameriki imajo že kar dolgo tradicijo teorije oporov, je postavil teorijo perspektivizma. Ta pravi, da vsi, perspektivizem pomeni, da smo mi kupica subjektov, ki se pač skupaj združujemo na perspektivni oziroma višji kot kozmološki ravni, to je teorija kot paralelna identitetam, preden govorimo o identitetah, uporov in itd., ampak gre za neke skupne kapacitete, ki se v nekem trenutku združijo in potem razidejo. In če pogledamo po 2011 do 2012 pa razstajah in različnih ljudje, ker dejansko zato, da so se ljudje zaradi različnih kapacitet skupaj združili, šli naprej in potem že spet nazaj. Iz intervjujev ljudje so zraven prišli zato, ker je bila možnost spremembe. Ne zaradi ideologije, ne zaradi politične pripadnosti, kakorkoli. A političnost ni problem. Problem je delo, ki gre,
ki ga noter nekam daš, da se potem nekaj sproducira. In, naprimer, po mojem mnenju odlični hrvaški marksistični filozof Vanja Sutlič je napisal kratko razpravo o delu, tako je reče, kje je distinkcija tistega dela, ki spreobrnaš, nekaj spremeniš in tisto, ko potem pustiš nekaj, da enostavno je in se nič spremeni, s čemer se Marks da ukvarja. Če narediš nekaj, da bi nekaj bil, šel v identiteto, da bi nekaj postal, si to del sistema. Če narediš pa nekaj samo zato, da narediš iz življenjskosti, ker je to potrebno, takrat imaš pa spremembo. Ne? Forma, model za organizacijo, različni so, brez veze govoriti o pravih modelih, samo enega izbrati in narediti. Ker mi smo na strani, ki lahko čakamo, da kapitalizem propada, ne? Mi se ga trudno spreobrati. Panika je na drugi strani, na velikih kapitalih, ki izgubljajo pač svoje dobičke. Tako da, čas za opore, kadar pa drugače. Mi smo samo formo spremenili, da nismo sedeli na okrogli mizi, pa prepustili 10 ljudem, ampak smo naredili horizontalo, da je folk prišel. Zgledali je enostavno tako. Slišali smo, da je Michael Burovoj prišel, klele ste sociologi, ga poznate, ti kaj pa če bi še nam prišel predavati. FDV-ovci so za to plačali, pač leti ni td. Mi bi ga pa tudi radi imeli, smo poslali mail, pa je prišel, pa smo imeli predavanje za ston. Kvantitativno smo sproducirali veliko več, kot je bil ta sistem sposoben. Okrogla miza je bila v dveh dneh. Delavnica, kdorkoli, kaj ima, vsak je hotel nekaj povedati in organizacijsko, vsem kritikam, zasedba je bila najbolj učinkovit sistem, da bi še neoliberalci bili ponosni. Pika. In vedno se da nekaj spremeniti. Bi bil pa vesel pač vprašan, polaga vam se to, samo to, nikoli ne dvomiti, da se ne da spremeniti, ker je že to sprememba. Zato sam pač narediti. Tako. Ok, hvala. Na tej točki bom odprla debato. Zdaj sistem bo tak, da bom zbirala vprašanje oziroma komentarje v krogih, se pravi, vzela bom 3 vprašanja oziroma komentarje na en krog. Zdaj na vaše vprašanje oziroma komentarje ne bodo kratki. Čisto vodno, ker predvidevam, da nihče ne bo hotel dvigant roke na začetku, bom jaz gostom postavila nekaj vprašanj oziroma vsakmo eno. Potem bo pogoj odgovoril, bom pa pač spustila prijave. Ja? Ja, lahko tudi probam, ja. Če res. Lahko probam, no. Ok, prvi. Še kdo? 2, 3, ok. Ja? Ja, kaj Dvoran je govoril predvsem o teh prekritih delovnih razmerih. Okay. In kako je v bistvu to zelo enostaven problem. Prišli v če primer, veliko več delovnih inšpektorjev bi to v bistvu bilo rešeno. Mene pa zanima, kaj mislim, da tem rekel, prava prekernost. Ne? Recimo je slabo veliko novinarstvo, ker imaš na eni strani lažne samozaposlene, na drugi strani pa ljudi, ki so res prekerni in delajo na 3 različnih nivojih. Oni ne morejo, po mojem, si uveljavati delovnega razmerja s tožbo ali pa zahtevam. Kaj mislite o tem? Mogoče, ker recimo sem še to, obstaja neka anketa, ki je dela statistični urad, kjer so predstavili, da je 10% samozaposlenih dela izključno za eno stranko, 5% dela v prostorih te stranke. Ok, ja, ja ne, pač si povejo, pa se odgovarja. Matej? Ja, moja je malo prekrivljena za vaše odličan. Sicer žele se, govorili se veliko, Vprašnica, torej pač, da imamo v javni pravi, oziroma tudi v šolstvu praktično celoten delež kadra, ki je brez pogojno spodobno spodobno liberalno ideologijo. Ampak v bistvu je spodobno, da je že kuj, zato je še ravno gledanje, da je še mi padlo odločiti, če gledam pravi,
Okej, Božo. Ja, glede prekarisova. Mislim, zdaj, tukaj je zgodba takšna, jaz sem imel pred parimi dnevi pogovor recimo z predstavniki samostojnih kulturnih ustvarjalcev, ki jih je ogromno, mislim, apsolutno velika večina so prekarci. Živijo od projekta do projekta, od ne, mini, mikro, zdaj že, ne bom rekel, nano projektov in tako naprej. Problem vseh teh razprešenih oblik prekarnosti, oziroma to, da ti naložiš na sebe projektu toliko, da v bistvu pač ne spiš več, je na koncu to, da je to apsolutno neka tudi ekonomska pot navzdol. Ki je tista cena, ko boš ti naspram drugemu, ki je popolne tvoj kolega, da še pa tvoja konkurenca postavil? Ki je v bistvu ta meja? Nije. V bistvu velik problem je, da na koncu vse te prekarnosti se med sabo konkurirajo. Na mezi se v bistvu vse te probleme med sabo združujejo in solidarizirajo preko nekega skupnega boja, imamo potem na koncu konkurenčni boj med temi oblikami prekersev, ki na koncu bo vsi zgoreli. To je dejstvo. Ne moreš delati 24 na dan 10 let. Ne moreš. In ko pogledaš ti recimo številke glede recimo samostojnih kulturnih ustvarjalcev, koliko zaslužijo, mislim, da jih je par 10%, ko zaslužijo v poprečju kar dosti pod minimalcem na mesec. In tukaj je res glavno vprašanje, kaj se mene tiče, sta dve vprašanje. Prva je cena dela, oziroma rečemo temu pri teh osebah cena storitve, do kje si pripravljen nit, in povezavi s tem združevanje teh prekercev. Recimo v Franciji imamo en zanimiv primer, ko so se recimo freelanceri združili in imajo svojo zadrugo. V okviru te zadruge si med svoj pomagajo, imajo svoj sklad, imajo zavarovanje in imajo tudi svoje ceno storitve, pod katero ne gredo. V Sloveniji, nažalost, je ta paradigma glede o neoliberalizmu, to se je s popolnoma sedem s Primožem šla tako daleč, da si pripravljen za 5 evrov se prodati v imenu projekta, kot prekert. Ampak vedno je najcenejši, ki je za 4 evre pripravljen se prodati. To je tukaj, jaz pogrešam v Sloveniji tudi na sezaj neke nove oblike, tudi sindikalnega združevanja teh prekercev, ki pa res so obteženi za 16 projekti na dan. In na takšen način, v bistvu, na koncu postaneš ti ne gospodar svojih projektov, oziroma tistih stvari, katerih si nekoč rad delal, zapek ne več, ker te ubijajo. Tukaj je res, kolikor so neko so primeri iz tujine, recimo zdaj, bom mogoče malce čudno se izrazil kot sindikalist, bom povedal primer iz Amerike. V Ameriki je recimo Freelancers Union. Freelancers Union je v bistvu sindikalno združenje freelancerjev, dobesedni prevod, in imajo 250,000 članov. In njihovo v bistvu, rečemo temu glavno, rečemo orodje, orožje, članjevanja, v Ameriki si vemo, kakšen je problem, če odštejemo Obamacare zdravstvenega zavarovanja, oziroma zavarovanja. In v okviru tega sindikata, torej Freelancers Union, ponujajo posebno zavarovanje za njihove člane, torej ki pokrivajo vsa ta tveganja, ki jih recimo v Sloveniji kot prekers, kot recimo samostojni kulturni ustvarjalec, vse staneš, da jih pokrivajo, bolniška, porodniška in tako naprej. In imajo zdaj v bistvu, to je sindikat, ki v Ameriki najbolj narašča članstvo. Zdaj v tem trenutku imajo, koliko sem rekel, 250 članov za ameriško, recimo perspektivo je tu nekaj malega, ampak trend naraščanja je zelo, zelo velik. Tako da pogrešam ravno to, da se gre iz te medsebojne konkurenčnosti pa ubijanja v združevanje. In s tem v bistvu potem ti kot nek, rečemo temu, na nekolik ceh, ampak kot organizirana entiteta, postaviš svojo ceno naspram naročniku. Nažalost, sam več recimo gradbeništvo glede javnih naročil, kaj se dogaja pri podizvajalstvu, zmaga najcenejši za vsako ceno. Na koncu kdo najbolj najebe, delavec. Tukaj je isto. Tukaj je v bistvu za še hujši proces samo izkoriščenja, ko na koncu tu nažalost moramo reči, da ko vidiš te zombije, ko so zombije v bistvu skoraj nedobesedno, ko res dela tukaj projektov, na koncu kamo od tega? Se moraš lahko reči, pa še kamo še od tega. Teda res tukaj bi bilo potrebno, če govorimo o določenih področjih, se združevati, recimo IT sektor. Prej smo govorili o, recimo, mladih,
velike brezposelnosti. V IT sektorju si star, če si star 30 let, si že dinozaver skorda. In v IT sektorju, če pogledamo resimo, kakšne so tam obremenitve delovne, tam je normalno 12 ur plus. No? In potem te splubajo pri 30 letih. Koliko je tam stopnje senekaliziranosti? Resimo v teh start-upih, ne vem, ko se tako lepo imenuje. Nije. Zaradi tega, ker pač spremenijo človeka v podjetje. In kar je še bolj meni idiotsko je to, da v bistvu je, če imaš neuspeh, če si podjetnik, je skoraj badge of honor. Zdaj, neuspeh je super, zato ko pač se boš na nekaj naučil. In potem gre ta varianta naprej, naprej in potem, evo ga, pri 30 letih propališ. Zdaj, res tukaj je varianta, res ne možnost, nujnost nekega konkretnega zaževanja. Recimo v Sloveniji, vem, da so ustanovili zdaj recimo zadruge prevajalcev, je tudi, so druge zgodbe zelo konkretne. Tako da tukaj res so organizacijske oblike, ki jih premalo upravljamo in ki v bistvu tudi na sezadnje bi dale zelo veliko tudi moč pogajalsko nasproti naročnikom, na sezadnje tudi državi. Vsemo država kot takšna spodbuja to ultimativno prekernost z razpisi, kakršni so, z cenami, kakršne so, z v bistvu, ne vem, pogoji, kakršni so, z časovnicami, kakršni so. Vsemo razpis, ne vem, en teden časa imaš, da pripraviš dokumentacijo, evo ga, pripravi se. In potem imaš, evo, ko, ta nova generacija, recimo, delavca, prototip, je projektni delavec. In to v bistvu na sezadnje, če pojmo pravice, to ubija delavske pravice. Kot projektni delavec nimaš delovnega časa. Prosto ga nimaš več, tako imaš rok za oddat, vsebinsko daš na stran delo, ker je na koncu važno samo, seveda, končno finančno poročilo. Da boš lahko disciplinirano, seveda, pobral še tisti par evrov in potem boš v očeh države kredibilen, da boš lahko dobil še novo linijo za novo izkoriščanje. Tukaj, tukaj da res, če se nam tukaj da mi malce podvizali glede tega, pa na tem področju res nekaj naredili, jaz se bojim, da bo ta automatizacija, o kateri tudi Primož govori, sam še pospešeno. Kaj se če pa CV-ev, kaj ne tukaj rečeno? Glede CV-ev. A naj tukaj rečem, glejte, mi bomo pač počakali, da kapitalizem propade? Ne, ne, jaz tudi ne. Ampak stvar je v tem, ali lahko v tej situaciji na koncu, kaj reč mladi o sebi? Ali z njo se pogovarjati o izkoriščevalski logiki kapitalizma, kar je seveda zelo pomembno, ali na se zadnje jo na nek način tudi opremiti. YouTube, ok, to sem zdaj na se zadnje videl na zavodu, zapomnil, da so se malce bolje opremili z nekimi novimi funkcijami. Ampak mislim, da tukaj imamo mi situacijo, ko na se zadnje so določene variante, so določene svetovanja, in mi katerih ne moramo iti. Preprosto ne gre. Jaz ne pravim, da zdaj tukaj, da se moramo zdaj, se povečujem besedi, prostituirati, da dobimo zdaj vsakašno delo. Zagotovo ne. Zato resimo, če pogledaš na sindikatu mladih, ne boš našel pod namenim pogojem nobenega, resimo, razpisa, ki ga mi promoviramo za volonterske pripravništvo. Ni variante. Tukaj, apsolutno so neke naše meje. In tukaj, resimo, je edina ta varianta, ko potem tudi dobivamo od naših članov, resimo, informacije, resimo, zdaj, zgolj zadnji primer, ko smo mi pozvali, ne sem šla, se tudi javnost, naj nam povejo, kje se dogaja to. Vete, kakšne odgovore smo dobili? Javni zavodi, ministrstva, muzeji in tako naprej. In to je naš boj skupni. Jaz noče minimalizirati zdaj to, kar si ti sam povedal, ljudje si vijel. Ja, jaz bi naravno imel, da tega ne bi bilo. Jaz bi naravno imel, da v bistvu bi mi vsi v bistvu bili v situaciji, ko bi se organizirano borili za vsakega posebi, da bi dobil dostojno delo takoj, za nedaločen čas, za dostojnimi pogoji. Nažalost, take situacije ni. Na kompromise, ja, priznam, pristajamo. Vsakodnevne, pristajamo. Tako kot v bistvu veliko večji meri pristajajo tudi prekerci. Jaz se z njimi res tukaj ljudje tega nočem primerjati, ker to ni njihova izbira, to je prisila. Ampak na koncu res, kaj ponuditi mladi osebi, da na trg dela pride pod narekovaj, da se nama za narobo razumel, opremljena. Kaj se tiče pa resimo teh drugih variant, speed datinga pa drugi raznih teh, ne vem, zloženk angleških, to vam pa je svoje mnenje. Tukaj se pa moje razumevanje konča do vseh teh samopolnomočen za trg dela. Ker za mene, resimo, je to res nek način v bistvu spet ena grda besede bullshittinga. Res, ker kukaj zadnje čase gledamo, mogoče ena kritika tudi za medije, kukaj zadnje čase gledamo, mi razne te zgodbe o uspehih teh start-upov, zagonskih podjetij, pa kaj so to? To so medijsko napihnjene zgodbe, za katerimi v bistvu je vojska prekercev neplačanih.
Veste, da sem samo en primer bom povedal, ko sem v enem podjetju, ki je dobilo zelo nagrado za zelo inovativno zagonsko podjetje, ko so dobili nagrado, je tako bila njihova prva izjava. Zdaj imeli pa denar za plačati. In to je bil v bistvu ta ne projekt, ampak to podjetje je zelo medijsko izpostavljeno kot super zgodba. Ko pogledate RTV, ko prežgledate, recimo, oddajo prava ideja, super, kar naprej govorijo o nekih super podjetjih. Potem pa mi vrstico mi bereš zgodbe, ja, mi pričakujemo od delavca, da dela 16 ur na dan, pričakujemo, da bo pač tih, da bo fleksibilen, da bo bogljiv, upogljiv, hiter in tako naprej. Zato pravim, da pač nekje, seveda, tudi to odgovornost, ne sam kritično smo imeti kot sindikat mladih, dok je pač usposobiti, opolnomočiti to mlado osebo, ne da bi padli v to past samo izkoriščenje. Tako da tukaj da res, vem, se zavedam, meja je zelo tenka. Zelo, zelo tenka. Upam, da sem odgovoril, nisem preveč zabluzan. Oziroma se izognu tvojemu vprašanju. Ok, Primož? Ja, glede teh primerov iz vsakdanjega življenja, zdaj, mogoče najbolj vsakdanje, pa najbolj znanje, recimo učinka ali pa način doživljanja privatne individualnosti, recimo, ko se peljamo na avtobusu in so to na zaslovnih horoskopi in mi mislimo, da je direktno za nas napisano, oziroma se prepoznamo v nečem ne sem toliko abstraktnem in splošnem, ampak če je tako nesmiselnem, da se mislimo, ja, se dan se je res tako slabo začel, ampak se bo dober začel, zato kot tam piše za bika. Ampak tudi če se recimo pokaže, da je bil to sam glič, pa da to ni bilo za bika, ampak za kozoroga, da je bilo narobe napisano, pa se še vedno, mislim, ne iz nič, iz tega učinka. Se pravi, prej sem govoril o tej, recimo, to je en moment tega, lahko bi rekel, privatnega narcisizma, recimo, da tudi, ko smo brezposelni ali pa revni, celo bolečino sveta vzamemo nas. Mislim, se to je tudi oblika narcisizma, da rečemo, nisem brezposelen tako kot 3 milijarde ostalih ljudi zaradi narcisizma, jaz sem zaradi moje lastne nesposobnosti. Mislim, se to je samo obrat tega ekstremnega narcisizma, samo jaz sem pa zaradi lastne nesposobnosti. Sprav, skrajno zaničevanje samega sebe, samo obrat od tega ekstremnega pozitivnega narcisizma, ki ga doživljamo, recimo, to je pa drug primer, ko slavimo nekaj toliko absurdnega pa banalnega, kot je svoj osebni okus, recimo, to je ta klasična hipsterska formula before it was cool, recimo, a je res toliko pomembno, recimo, nekdo odkrije nek band in ga predstavi družbi, ampak potem ti ugotoviš in od tega je odvisna tvoja žalost ali pa sreča tistega večera, poskušaš pripričati, da si ti vedel za ta band pred njim in da se on v bistvu osmešil, ker je to kasnej ta band predstavil in zdaj, če ti uspe ljudi pripričati, da je to res in da si ti vedel, potem si srečen ta večer, če ne izpadaš hejter, si žalosten tist večer. V zadnjem primeru, recimo, če se poskušamo omakniti iz perspektive tega recimo ekstremnega narcisizma, zelo, zelo hitro vidimo, koliko je to absurdno. Mislim, to je stvar minimalnih naključij. Ali je 42. tep, ki smo ga zjutraj odprli na Mozili, mogoče slučajno na neke reklame v YouTube skočil ta band, ali ne, lahko naredijo, ampak vsem, da čist naključne situacije interpretiramo kot izražanje našega superiornega kulturnega bistva, recimo to je še en učinek te privatne individualnosti. Pa bomo mogoče še en, ki je povezan tako z mladimi, kad danes govorimo z mladimi in zadnji, ne bom, mislim, lahko bi še več našteval, ampak in z institucijo, v kateri sedimo, so pa recimo tako študentske debate, kot recimo kasneje, ko študenti odraste in recimo, če obtičijo v teh institucijah in potem postanejo akademske polemike, kjer tudi odločajo neka drobna naključja, ki niso dosti deleč od naključji tega, kaj se ti prikaže na ekranu. Recimo imaš študente filozofije, ki vsi berejo Kanta, ampak recimo en je bil zjutraj v malo boljši formi, kar je čisto naključje, ali pa recimo nekdo drug je iz ugledne malomeščanske družine in so ga namest, da bi ga upisali na nogomet kot otroka opisali na nemščino, da bo bral klasike in ima to izhodiščno prednost in recimo par mesecev prej razume nek težek odlomek iz Kanta kot ostali in recimo zmaga v polemiki s svojimi kolegi in to doživlja
ne kot svoj droben prispevek k napredku znanosti ali pa filozofije ali pa intelektualne dediščine človeštva, ampak kot svojo osebno vele zmago in vele potrditev, česar so tudi odvisni, recimo statusne hierarhije v mladostniških skupinah, kar postane sam še bolj patološko in še hujš, recimo, nekateri ljudje odrastejo in postanejo akademiki in se začnejo zapletati v polemike, kjer je recimo po prvih dveh ali pa največ treh rundah teh replyjev, pa kritičnih replyjev, pa spet odgovorov na te članke, in ga se začne to vleči, postane popolnoma privatno. Je nemogoče razbrati kakršenkoli prispevek duhovni ali pa intelektualni dediščini človeštva ali pa znanosti ali pa k teoriji in postane čisto, kako bi rekel, osebno nadvladovanje nekoga drugega, ki je pa spet odvisno od nekih, v bistvu dost gledano, recimo malo širše, dosti relevantnih biografskih podrobnosti. Se pravi, kdo je tisti dan v boljši dnevni formi, kdo ima pač nek duhovit dan in tako naprej. In tudi o zmagi odločajo neka drobna naključja ali pa neke nepomembne biografske posebnosti. So pa te zmage izjemno pomembne, tako kvantitativno za nabiranje točk, kot recimo kvalitativno za bildanje tega statusa in prestiža, so pa recimo izjemno zoprne in v družbi, ki odpravlja privatna individualnost, bo vsaj upam odpravlja tudi akademske polemike. Sem proceduralno nekaj, bomo tudi odgovora mečkano zamenili na 5 minut, zato da bo lahko pol malo več ljudi vprašala. Ja, pa koliko bo 4 minute, mi bomo dala ta listek, tako da veste, da ne rabite sami sebe štopati. Tako da, zdaj odpiram drug krog vprašanj po komentarju. Ok, ena, dva, tretji? Ne? Ok, pa sta pa lahko dva v tem krogu, ok? Jaša? Ja, jaz sem pripomno vprašanje za Gorana. In sicer se zanima to, ne? Zdaj, tanki meji, ker ki zelo poznamo vsi, ki smo se kadarkoli ukvarjali z aktivizmom s kakršnikoli političnim delovanjem, ki je poskusil, da bi ga vzpostavili kontinuirano, skratka ne samo en kratki dogodek, ampak da bi nekaj časa delovali, ne, kje pač utegneš mejo, ne, ker pač si ne samo v institucijah, ampak nasploh si vedno prisiljen. Skrepa določene kompromise ali pa pač določene stvari ne izvaja, kot se zdi, da bi jih morali in tako naprej. Ampak prej v svojem prispevku si precej izrazito in je neparkrat podaril, da se ti zdi odvečno ali pa absolutno nezadostno vsaj razpravljati o teh stvarih in da je ne pač treba k akciji. Zdaj, jaz pa mislim, da je tukaj v bistvu ena zelo manjkajoč element v delovanju sindikatov, ne samo v Sloveniji, ampak v Evropi, oziroma tako zelo, mogoče še širše. No. Namreč vsebinsko pač zastavljeni, artikulirani politični cilji ali pa tereni, zato ker informacije, ki jih dobiš, recimo kot mladi človek, kaj pa kot študent, nekdo, ki pač odrašča, se izobražuje, so zelo disproporcionalne. Res, ki sem izven takih dogodkov, kot je ta, se tekom študija nikoli ne srečaš na pogovoru s sindikalistom, ki ti razloži, kaj je vredno zaposlitev, kaj so delavske pravice. Prideš pa na se zaposlitveni seje, ki pride pač nek menedžer razdavi, koliko je fajn delati za furma in kraja. In se mi zdi, da je v bistvu, recimo, sam način pote študenta, tudi se poživalni sistem obravnava, ne včasih je imela, oziroma še zdaj ima univerza v Ljubljani, ima spletno stran, na spletni strani ima, kateri ima en zavihek za delodajalce. In včasih je, ne, tam piše, tam pač oglašuje svoje diplomante, ne, so takšni pa takšni, komod potegnejo še 2 ure, sem lepo šiftil, pa sem bolj natoževal, sem
mladi in jih lahko pošiljate v tujino in tako naprej. Včasih so pisali, ker še Jaša, malo začenje. Ja, Jaša, logika, da ne črta. Včasih je dejansko pisali, ker še začenje, niso upravičeni do enako visoke plače kot starejši kolegi, čeprav delajo še več, kjer njihovo stabilno spiše. A se ti zdi, da bi morali sindikati, ko sindikalist, ne, se ti zdi, da bi morali sindikati, si rekel, kaj ne, da ne agitiraš, a se ti zdi, da bi morali sindikati agitirati. Ne, čist kratek odgovor, absolutno. Sam nekaj, no še tisto drugo vrečanje rabo. Ja, poduca še 3 minute, tako da rabo. Ja, še dva vprašanja. Čisto na kratko, zdaj stvar je v tem, če mogoče v ene stavko povem, kakšne razmerje, to v čas zvadljivo govorim. V Sloveniji je 190 tisoč pravnih subjektov, torej delodajalcev in 46 delovnih inšpektorjev. Torej tukaj smo se vsi na jasnem, da če ti nareže na matematično vajo, mislim, da pride v 7 letih en inšpektor na eno podjetje, če bi vsak inšpektor pač imel možnost obiskati ta podjetja. Tako da tukaj je tudi vprašanje seveda kadrovske razpoložljivosti inšpektorjev. Ampak to ne od tehta tega, to bom pa povedal za drugo zgodbo glede pritiska na samo izvajanje zakonodaje. Jaz sem začel delati recimo na sindikati zgodbo migrantske politike. In jaz sem tam, popravil spredam, dvakrat pač skakal pred kamerami, pač govoril, kako se izkorišča migrantske delavce, kamere so se ugasnile. Ampak delo se še vedno izkoriščalo. Torej, sem mogel najti nek moment, kako v bistvu to delo nekako sistematizirati. Torej, sem mogel seveda tudi iti v to zgodbo, da tiste kršitve seveda tudi prijavljamo in tudi nekako spremljamo te prijave na službe inšpekcij. Tukaj se pa zanimiva zgodba zgodi. 20 smo mi govorili o migrantih kot v ranljivih skupinah. Še vedno, če pogledamo razpise, kar je meni zelo čudna, smešna zgodba, no? Ker nekako je enovito zapisano migranti, kot celotna skupina, da so ranljiva skupina. Mislim, da se masi kakšen migrant ne bi se strinil, da je on ranljiva skupina. Ampak na koncu ko rečem povedati naslednje. Ko smo začeli v bistvu mi pri, na inšpekcijske službe, na delovno sodišče, na tožilstvo, delati prijave, delati tožbe, v bistvu smo s tem tudi opolnomočali te delavce. In kaj se je zgodilo? 2010, 2009 delavec v bistvu je, sem grdo rekel, joko pred kamero. 2012, 2013 je vlago tožbe. Je bil tukaj pogumen, da je šel direktno proti delodajalcu, ker se zaveda svojih pravic. Tako da to, kar v bistvu ti ponuja na se zadnji aparat institucionalni glede, resimo, zakonodaje, je tudi v bistvu pot, na kakšen način se ti ozaveščaš glede tvojih pravic. In ko vidiš ti, na se zadnji, glimo za migrantu, ki si upa uporabiti in ki gre do konca za svoje pravice, potem v bistvu je tista stvar, ki može biti zelo, zelo nekako, na nekoli ponosno, ampak vesel, da se to zgodi. In tukaj se dogajajo premiki. Zato pravim, da bomo zelo previdni, ko govorimo o ranljivih skupinah. Bomo zelo previdni, ko govorimo o delovanju izven institucij. Mi povedal zgolj en primer, pa to moja četrta minuta. Recimo primer, spremem socialne zakonodaje. Mislim, da vas malo si kdo ve, kaj se je zgodilo 2010-2011 za spremembami socialne zakonodaje, vse je šlo navzdol, glede dostopa do socialne pomoči, glede same resimo, sistema, ki je v bistvu šel v pogojevanje razno raznih pravic, skratka res je šlo navzdol glede tega. Veliko je bilo kritikov izven institucij, torej izven parlamenta, veliko je bilo civilno-družbenih kritikov, ki so v bistvu govorili, ja, to je treba spremeniti, to je nečloveško, tukaj socialna pomoč se spominja v socialni kredit in tako naprej. Koliko izmed teh aktivistov, hardcore aktivistov, je šlo v parlament
je šlo na odbor, na matični odbor, ko so se sprejemali ti zakoni, noben. Noben. Tako da bodimo previdni, ko govorimo o tem, da treba ustvarjati novo polje. Institucije bodo delovale z ali brez vas. In treba uporabiti v bistvu tudi pot skozi, zdaj, če govorim Duškovo, ampak vseeno skozi to institucijo. In nažalost, aktivizem se dosti kot v Sloveniji zaustavi pri, rečemo temu, pač sloganih. Neko grdo. In tako se zaustavi. Tako da tukaj je res zgodba, zato pa jaz vedno znova provociram. Kaj naprej? Aktivist mora biti ena nora kombinacija legalista, utopista, ne vem čega vse. Vem. Ampak to je jezik, katerega vsi skupaj smo prisiljeni živeti. In na matičnem odboru smo bila dva norca tam pač, ki smo uskušali oponirati desetim še hujšim norcem. Kaj se je zgodilo? V štirih urah so sprejeli dva zakona, ki še zdaj imata negativne učinke. Pardon, ne v štirih urah. Šestih, sedmih urah tam nekje. Se ni važno. Ampak res, ko govorimo tudi o nadzoru, uporabimo tisto, kar je. Seveda inšpektor se služijo, da mogle vse opraviti, vsego nadzora, ampak verjente, ko pride do nas migrant, recimo, ko govorimo o tem, z sodbo, za tem, da modelo, da se mora izplačati 10.000 evrov in mu tudi izplača, potem v bistvu ugotoviš, da ni sem stvar v bistvu v tem, da se nekako kritizira, distancira, oddaljuje in govori o sistemski ravni. Tukaj se zelo, zelo moramo biti pazljivi. Ni vse sistemska debata. Res ni vse. Tako da tu ima četrte minuto. Ok, še. Ja, še imel povprašanje. Treba še na tisto odbor. Ja. Kaj je že bilo? A je ono, da sem rekel, apsolutno. Ok, dobro. Ok. Ja, te patne inštitucije, ne inštitucije, kaj že dolgi pohodi skozi inštitucije. Na zasedbi smo, je bila politika izključevanja, pač čist po definiciji Agambena, da politika funkcionira glede na vključeno izključitev in gre za politični paradoks. In se hiter v aktivizmih zgodi, kar izključuješ, predvsem naprimer oblastno politiko, neoliberalno, ki je ena najbolj brutalnih, ki potem tudi vključaš. Za tak čudan paradoks, ampak je to zelo pomembna struktura, s katero se soočamo in bomo ponovno doživeli homo sapiens, oziroma ga že doživljamo. Na zasedbi se je zgodilo to, da naprimer zase 100% rečem, da mi smo izključevali institucionalno politiko. Ne? Stranke smo vrgli ven, drugi dan, ko so takrat delali kampanjo, takratni premijer Borut Pahor je prišel, pa še danes ne vem zakaj, po letu, ki smo videli to predavalnico in salutero in revolucionarji šel ven, nismo ga gledali kot pa, pa ti zdaj kle, pa že nekam, ne. Nismo pa mogli izključiti politike znotraj iz fakultete. In smo mi potem čist, veliko posameznikov je prevzemali potem notranjo politiko, ne, in kdor je imel zagotovljeno asistenco, ali pa obljubo, da bo enkrat pa tukaj kaj deluje po tem delu s tem. Ne. Mi smo potem oddelko za etnologijo in kulturno antropologijo ohranjali, dokler nam pa tam niso rekli do konca že po ene petih mesecih, šestih mesecih skupščin, pa ne, ne. Kot ej, zdaj pač dovolj, zdaj pa nekaj. Ne. Tako da v tem smislu problematike smo se zmotili v prostoru, ampak mi nismo vedeli, da univerza ni več univerza, da filozofska fakulteta ni več filozofska fakulteta. Ne? To je bila naša naivna napaka, kot biti mlad. Ni pravega načina v aktivizmu, več je napak. John Holloway je direkt rekel, pa to tudi sam potrdim, vsak aktivist se sooča s tem, da subjektivizira politiko, katero napada. Zelo pomemben je solidarnost. Ne? Čisto antropološko solidarnost je zmožna ali pri prekerci, kjerkoli, ki se organizira, pri egalitarnosti. To se pravi, subjekti, ki so skupaj v neki skupini, da se potem organizirajo, ali zato mislijo protest, karkoli jim na pamet pade, da je tisti čas potrebno.
morajo biti med sabi na nek način egalitarni. Če tega niso, po mojem mnenju, prekarijat kot nek razred se ne more organizirati, ker ni egalitaren, ker je še bolj hierarhičen, kot tisti drugi. Ne? In vedno, če ti prepričaš, ne rabeš veliko. Tri ljudi, kaj je problem, dajmo pa danes narediti to, dajmo pa jutri narediti to. In gre za nek dolg proces. Če imaš pa ti politiko znotraj neke institucionalne skupine, bi jaz prej rekel, kar naprimer društvo Iskra je pa politika. In če imaš strukturo, ko je odločevanje tukaj gor in ni več povezave do spodnjo, če tale razmak prevelik, boš imel konflikte znotraj. In te lahko zunanja poči. Ne? Zgodba direktne demokracije, da čist nekratko povem, ni bila to, da ima cel svet direktna demokracija, ni tada. Ko so ultraglobalistična gibanja leta 99 pa 2000 napadali v Seattle, svetovno trgovsko organizacijo, so 50 tisoč ljudi zbrali in dejansko blokirali za par dni njihova pogajanja. In v resnici se je zgodilo to, da oni se niso mogli spogajati nič. In ali pa, zakaj, ali pa strategija, zakaj 100 ljudi napade v Frankfurtu srečanje G8 ali pa G20? Zato je, ker 100 ljudi zmobilizira 7000 policistov, 5000 vojakov in 11000 varnostnikov. In te ljudi kontrolirajo vse, kar se okoli teh 100 ljudi dogaja. To se pravi, en birokratčik gre za aktovko na nek sestanek, skozi 10 kontrol, trikrat mu kavček pregledajo, bok ne da ima noter kaj čudenega in itd. In potem pride na un sestanek, ima 30 minut časa in že spet čez cel tunel kontrole ven. Unih 100 ljudi pa tam raja. Spet se gre, ne vem, protest, festival, karneval in itd. To je funkcija tega, ne? Tako da, kje je zdaj to? In vsejetno se je zgodilo pa to, da je policija nasilno zelo brutalno udarila. In potem se zgodi, ja, nasilje, ja, ne, več manj se zgodi fragmentacija. Zgodilo se pa nekaj zelo zanimivega, da anarhistični kolektivi so pa na sabo ostali in se vrnili nazaj, ne glede na kaj je policija rekla. Eni so šli raj domov, to je brez veze in itd. Kolektivi so pa ostali. Pa so šli tuhtati, zakaj, in so pogruntali za tega, ker so kolektivno organizirani v direktno demokracijo. In so videli, da pri gibanjih po 68 ni egalitarne skupnosti in so iskali, zdaj ima pa delati to. Naključno je potem od zapatisto 96 in v Angliji so potem to študenti probali in pa so za oko pa je rekla, zdaj pa dovolj, zdaj pa gremo z direktno demokracijo, ker rabimo mobilizacijo. Ena minuta, vsak. Super. Ok, nov krok vprašanj, komentarjev. Ok, pa mene zanima, nisem te videla, prosti. Jaz bi samo hiter en komentar, pri katerem postopu na stran Goranu, čeprav se zavedam vseh pasti sindikalizma, ki niso popolnoma izmišljene. Tudi jaz. To je, da jaz ne vidim nobenega radikalnega preloma med institucionalnim pa neinstitucionalnim, ali pa zunaj institucionalnim aktivizmom, preprosto zaradi tega, ker je popolnoma res to, kar je dolg časa nazaj rekla John Robinson. In to je, da je edino, kar je slabše od tega, da si izkoriščen v kapitalizmu, to, da nisi izkoriščen. To, da nimaš službe, ne glede na to, prekerne. Kar je problem, ni to, da delavci ne vejo, da se ne zavedajo sistemskosti svojega položaja, da ne vejo, da je kapitalizem tisti, ki izkorišča, karkoli že to pomeni. Ampak je predvsem problem ta, da sploh v krizi in sploh mladi, prekerno zaposleni, imajo tisto edino malo, kar še imajo, je njihova prekerna zaposlitev. In zelo dobro se zavedajo, kakšen velik riziko nosi upiranje izkoriščanju, upiranje, ki je zelo težko doseči. In jaz mislim, da tukaj je pomen institucij, o tem je Goran odgovoril, kot so sindikati, kot so tudi delovne stranke, politične stranke. In to je, da ne samo, da pomagajo na ravni izkušenj z organiziranjem, delovni študenti nimamo nobenih izkušenj z resnim organiziranjem, nobenih izkušenj z militantnim aktivizmom. To je na koncu dodato v 60. Mi smo se to naučili s knjig. In tukaj lahko pomagajo institucije in jaz mislim, da brez takšnih institucij, sindikati so konc koncev to, kar so delavci razno skozi take solidarnostne boje ustvarjali. Brez takih institucij si jaz te predstavljam, kako lahko sploh v času kriz se delavci ali pa mladi prekerni organizirajo tako, da bi stavkali več tednov skupaj. Ne vidim, kako bi imeli takšne izkušnje, kako bi lahko
Šeler solidarnost brez pomoči sindikatov in konc koncev, kako si lahko privoščili biti brez službe več tednov, ko imajo doma nahraniti otroke in že tako nobenih, neč ima nabati, neč niso preprečovali, ker je kot malo znarjo. Tako da, sam to, jaz mislim, da ta razkorak res ni tako velik in da mi ne rabimo te izkušnje sindikatov in njihovo institucionalno podporo. Ok, še moje vprašanje, ki je v bistvu bolj zate, Miha, lahko pa tudi ostale govorce odgovarjate nanj. Pač zasedba je bila neka taka simbolna akcija, v resnici ni v celoti prekinul učni proces. Pa me zanima, kakšna je pogajalska moč študentov v primerjavi recimo s tem, kar smo poslušali od sindikatih in podobno, v bistvu, kakšno pogajalsko moč ima študente, s čim lahko podkrepijo svoje zahteve, da se jih pač potem sploh upošteva? S tem, da ne rabiš pogajanj. Okay. Da pač to, kar hočeš, vzameš oziroma ustvariš, pa narediš, a ne? To se pravi, če rabiš boljšo univerzo, jo narediš. Mislim, pač če rabiš neke oblike solidarnosti, pač jo ustvariš, a ne? Ne, če ti v inštituciji rečeš, zdaj bi pa mi radi to, pa to, pa to, ne? Si takoj v pogajalski poziciji, kjer te močnejši premagajo. V končnem primeru inštitucija, zakaj? Ker univerza ima čas, ne, klele si 4 leta plus, ne, in ljudi, ki so klele gor, pa če establishment ima pa čas 20 let. In njegova kalkulacija je, ko smo se mi pogajali in senatom in itd. naprej, oni komod lahko predlog prenašajo do naslednje generacije brez komod, ne. In kaj je pogajalska moč, rečemo v eni skupini, ko sem jaz ostal, da smo rekli, zdaj pa ne bi radi mi samo brali, ne, pa organizirali predavanje, da se več naučimo. Naprimer, nismo znali, kako z mediji delati, pa smo rekli, pač dajmo pogledati, kdo uči medije, aha, ti, dajte vi trije profesori naredi v 2 urah predavanje vse o medijih, na mestu 60 urah, pa so to naredili, pa smo se v enem dnevu naučili vse o medijih. Ne? Toliko učinkovitosti. Tega imamo političen problem in moramo narediti politično inštitucijo, ki bo znotraj delovala in isto zunaj, ne, to se pravi glih, ki bo nekak parazit, mislim parazit, no, simbioza, tako si jaša, da bo imela infrakcijo, ko bo inštitucionalno delala, kot tudi ne inštitucionalno, ne. In to je pol bila iskra, ne, in nadaljujte naprej. Ok, a bi še kdo odvaja na to vprašanje odgovoril? Ja, jaz bi mogoče dal opombo, pripombo, dopolnito, kakorkoli okay. Že. Jaz nekaj že to zgodbo povedal, ampak še vedno, mogoče bo to čudno se zdelo komu, da to povem še enkrat, ampak ko je bila debata, zdaj bom tako povedal, kdo je najbolje prevzel ta institucionalni aktivizem, kjer je družbena skupina? Če mene to vpraša v Sloveniji, so to fenomenalno prevzeli konzervativni desničari, oziroma desničari, kaj. Sam pogledamo recimo zgodbo recimo družinskega zakonika. Kako je uspelo enemu noremu, koliko že piše ta... Kako? Evo, že si vete na pamet, ja. Koliko je uspelo enemu posamezniku zrušiti v bistvu družinski zakonik? On je bil na vsaki seji matičnega odbora ves čas od začetka do konca, sam. In je prišel na vsako sejo s tako uro, dobesedno s tako uro, in je štopil čas vsakega razpravljalca. Kaj se institucije najbolj bojijo? Da jih resno jemliš. Tega se najbolj bojijo. Po tem in tem pravilniku, tem in tem členu, ta in ta odstavek ima vsaka spravljala z pravico 3 minute. In je dosledno upošteval poslovnik. In so bo njega mogli dosledno upoštevati. Ko so ga hodili zaradi tega ven vršt, je seveda se spet sklicoval na poslovnik. In je vse ta čas seveda bila državna kamera. Medijski učinek seveda bil zagotovljen. In torej v bistvu, če pogledamo desnico kot takšno, no, oni so v bistvu to logiko, kako v bistvu prevzeti aktivizem skozi institucijo, profesionalizirati do konca. In družinski zakonik, resimo, je tipičen primer. Ne rabiš ti vojske aktivistov, da zjebeš na institucijo. Rabiš enega norca, kot je tal, ki pač ima čas, ima voljo in ima v bistvu na se zadnje tudi zelo močno verjetje, da to, kaj dela, da res prav, da dela. Ker on ne zverjame v to. Mislim, po tej splati vsakamo čas kot aktivistu. Mislim, se to zdaj malo čudno izpade, ampak vseeno. Mislim, mogoče glede študentske, pogajalske moči, mislim, da
mogoče ravno zasedba pokazala, da, da vsaj v primerjavi, recimo z delovskim banker je ključno orodje ali pa orožje stavka, ki dejansko zaustavi produkcijo, se pravi ne mogoč podjetnikom profite in zaradi česar se je podjetniki bojijo in zaradi česar že zaradi samega potencijala stavke imajo recimo delavci, če so organizirani dobra pogajalska izhodišča, če lahko ne samo učinkovita stavka, ampak tudi če samo učinkovito zagrozijo stavko, ima to že neke učinke, je to v primeru univerze, ne vem, če komu pretirano hudo zaradi tega, če študenti nehajo hoditi na predavanje. Večina profesorjev se bo tega razveselil, bo je rekel, ok, odpade, gremo na počitnice. Mislim, ni da s tem komu onemogočaš profite ali pa kaj podobnega, da bi se kdo tega zares bal. Je pa po drugi strani, zdaj jaz ne vem, ne moram tega govoriti kot sociolog, ampak bolj iz osebnega opažanja, ne vem, je tukaj kakšna regularnost ali gre za naključje, ampak recimo študentski protesti tako leta 2007, recimo proti temu zelo glasnemu Zupanovemu zakonu, ki je bil še eno nizu zakonov, ki je hotel več šoline, kot recimo zdajšnji aprila proti ZVIS so bili pa neverjetno uspešni, se pravi, ker recimo človeka, ki veliko hod na proteste, to s časoma demoralizira, ker potem postane ciničen v smislu še en protest, pa spet nič, pa še en protest, pa spet nič in za organizacijo protestov gre ogromno in energije in so tudi materialni stroški in pol te zelo demoralizira, če ni nekaj učinka. Medtem, ko v študentskih protestih je pa nadpovprečno veliko krat se zgodi, da se recimo nek sporen zakon omakne ali pa saj da v predal. Recimo, če se to zgodi dvakrat, recimo dobrih petih letih, jaz mislim, da je to glede na to, koliko so učinkoviti drugač protesti ogromno, tako da mogoče, ne vem, mogoče je to prehitro ali pa površno sklepanje, ampak tako nekak iz teh izkušenj se mi zdi, da je mogoče moč študentov bolj v protesti, kot v imitiranju stavk. Ok, ena, ok, ok. Jaz bi k temu, kar je Goran predaj govoril o učinkovitosti desnega aktivizma, k temu bi dodal samo dve faktografski pripombi, ki pa potegneta biti pomembni za to, da razumemo, zakaj je desnica močna. In sicer natanko o primeru Primc oziroma primeru kampanje proti družinskemu zakoniku. Dve stvari sta po mojem tudi pomembni. Prva je tale. Zagovorniki družinskega zakonika so takrat šli v kampanjo s predpostavko, da bo treba nekatere novosti tega zakonika racionalno argumentirati in na ta način z racionalno razpravo ovreč stare predsodke. V nasprotju z njimi so pa imeli nasprotniki družinskega zakonika drugačno strategijo in sicer oni so hkrati lansirali 100 laži o družinskem zakoniku. In ker so se zagovorniki zakonika zanašali na svojo racionalno strategijo, so potem poskušali na 100 laži z argumenti odgovoriti, jih ovreč, vendar so se v bistvu izgubili, oziroma javnost, se pravi publika, je v bistvu družinskemu zakoniku pripisala to, da je na njem nekaj problematičnega, nekaj sprašljivega, da je nevara. In do racionalne razprave o vseh stavkih lažeh v resnici sploh ni mogel priti, ker je ta materija enostavno neobvladljiva. Druga zadeva, ki je pomembna pri fenomenu Aleša Primca, je pa ta, da je to človek, ki je zaposlen v javni upravi. In sicer s teološko izobrazbo je zaposlen na agenciji za kmetijske trge, ki se razdeljuje evropski denar, subvencije kmetom, zato, da kosijo travnike, da se kupujejo traktorje in tako naprej. In a se je kdo vprašal, kako da je on imel čas tam biti cele dneve na nekih sejah, medtem, ko bi moral biti v službi? In kako to, da je on sploh zaposlen v neki taki službi? Čak je mogoče član sindikata, tako da ne vem. Plata seveda ta, ne. On je tam zaposlen zato, ker mu je neka stranka zrihtala sinekuro, službo, v kateri mu ni treba nič delati, in ga plačuje za strankarski aktivizem. To se enda naročim dalko plačevalcev. In če obe poanti izpustim, bi rekel tole, prvič, desnica
je aktivistično uspešna zato, ker zna poskrbeti za svoje kadre, za svoje profesionalne aktiviste in to seveda kar na račun državnega denarja. In drugič, desnica je uspešna zato, ker obvlada populizem. Okay. Kaj ne vemo, da bom? Božo? Ja, se bom zdaj dobro odpogledal to v bistvu. Če se samo navežem na ta primer print, na eno zadevo, ki je še on imel in ki je zelo pomembna, je pač, so komunikacijski kanali. Pač on imel v bistvu propagandne kanale. Tisto, kar, pač on je imel za sabo v bistvu celotno slovensko RKC in ki je pač delala blazno propagando in pač to je čisto slučajno, zato ker sem bil pri Maši pred tem. Te bom prekinuti, da slučajno kakšna pisarna in Zidar Klemenčič boš dobil tožbo, kar govoriš proti Sintagmi. Če slučajno kakšen odvetnik iz te pisarne, se pazi. Vem, da se zviši noro, ampak pač jaz se
aktivizem se je ujel v temeljno napako v Sloveniji in sicer se je ujel v zanko, ko mu je desni aktivizem nastavil urbano proti ruralno. Če boš ti pogledal recimo oddajo Studio City, pa boš videl pogovore z levimi aktivisti, so to vsi iz Ljubljane. Ni levih aktivistov v Studio City, ki so izven Ljubljane. Zakaj? Zato, ko je novinarjem lažje, da pokličejo koga, ki je njim bliže geografsko, ker je to cenejše, hitrejše in bolj odvodljivo. Desničari recimo imajo regijsko mrežo močno. Levičari nimajo regijske mreže močne. In zato v bistvu družinski zakonik je isto bila, nažalost, v javnosti zgodba ruralno proti urbano. In tukaj levi aktivizem ima izjemno veliko napako. Ne širiš se izven Ljubljane. Ne širiš se izven urbanih, tako imenovanih urbanih okolij. Je koncentriran na določenih okoljih, ki so v bistvu okolja, recimo univerze, okolja določenih aktivističnih skupin, ampak greš ven iz teh okolij. Pa dobiš takoj salvo, čez, da si zdaj ti rdeč, kar komunist in tako naprej. To ni slučajnost. Zdaj, tukaj mislim, da ima levi aktivizem napako v sistemu. Če hočemo levi aktivizem delovati organizacijsko, ga moramo delovati regijsko in ne samo v bistvu centralistično, če tako rečemo. Mi imamo recimo Mladino kot časopis, imamo Radio Študent, imamo Studio City. To je vse v Ljubljani. Torej, tu je v bistvu temeljni problem, če mene dobraša glede komunikacijskih kanalov. In se zamejimo kot levi aktivisti z novinarji, ki jih poznamo v ljubljanskem okolju. In potem recimo, ne vem, prek Mure, kaj se dogaja glede nafte Petrokem, glede sindikalnega boja, ali pa recimo Heliosov, ki je oddaljen iz Ljubljane par kilometrov, ne pridejo informacije. Recimo, sam osebno vem, pa tudi od drug ve, kakšne so bile to težke, psihološke, izsiljevalske bitke v Heliosu do naših sindikalnih zaupnikov. Naši sindikalni zaupniki so dali kazensko ovadbo, so poslali na nastane preiskovalni urad. Ko se je Poljanškova izpostavila medijsko, je dobila v zameno grožnjo za to, da bo dobila odpoved. Spisano že odpoved. Dokazno gradivo je bilo kliping. Kliping iz državnega zbora. Njene besede, ki so bile povedane v državnem zboru. Jaz se zavedam, da ko sindikalist ne smem vsega povedati, zaradi tega, ker v podjetjih, ki se v bistvu, ko sem sindikalisti borijo, so težke zgodbe, so dnevne zgodbe. Ne morem pa vseh te zgodb vsak dan vam dati na razpolago, na plat, ne morem. Čeprav so to v bistvu težke preboljene zmage, ko tudi terjajo težek zdravstveni davek med sindikalisti. Da sindikalistov je trpelo tudi težke zdravstvene težave zaradi tega, ker pa so sindikalisti, pa to pustimo kasneje. Skratka, tudi mi, on sindikalni sami imamo težek problem, kako prodeti ta komunikacijski kanal naših uspehov. Govoriti recimo o Stetani Rogaški, mogoče zgodba za nazaj, recimo ravno o Stetani Rogaški, ko so se nas pogovarjali s sindikati, razlagal postopek privatizacije, kakšen je bil. Takrat v bistvu so uspešno zaustavili ta postopek, ki je bil totalno nor glede privatizacije Stetani Rogaški. Potem imamo recimo zgodbe razno raznih, recimo temu podjetij, ko smo res uspeli se uspešno soočiti z delodajalci, pa ne eno več podjetij, vsak dan posebej, ampak kako to sporočiti? Medije, da to zagrabijo. Imamo zgodbo recimo dnevnik, časopisa dnevnik. Ko sem jaz pač dal javno, sem pač objavil, da neho pisati za njihovo prilogo objektiv, zaradi tega, ko se dal odpoved sindikalistki iz poslovnih razlogov češ. A misliš, da to objavil to od medijev? Noben. Mi smo imeli konferenco novinarsko o raznašalcih časopisa dnevnik. Koliko novinarjev je prišlo na to konferenco novinarsko? Trije. Tako da tukaj je v bistvu tudi velika težava, tudi na vse zadnje, rečemo temu medijskega prostora in na vse zadnje tudi neke vrste samocenzure, s katerim se vsi mi soočamo, ne sam sindikati. Ampak dajte recimo pogledati, ampak dajmo pogledati malce izven tega konteksta urbanega levega aktivizma. To je stereotip, ki pa nažalost, nam rekel, da drži, ampak smo ujeti v njega. Če bo levi aktivizem hotel se razvijati, se bo mogel razvijati skozi celice na terenu in od tam dalje naprej. Druge jaz variante tukaj ne vidim. Recimo, ne vem, tudi nas zadnja Iskra kot organizacija. Če boste vi delovali samo tukaj in zdaj, potem se tukaj in zdaj tudi končali zgodbo. Grdo rečeno, ampak tako je. Tukaj, tukaj je res, če nimaš terenske mreže, ti ni. To je, recimo, desnica dokazala. In prikazala, suvereno prikazala. In še prikazuje, kar naprej prikazuje. Kadarkoli v bistvu je kakšnakoli pozitivna zakonska sprememba, takoj vržejo konzervativni krogi borbo urbano proti ruralnemu. Takoj. Ja, zakaj le? Tako da resnično tukaj mislim, da smo v isti zgodbi vsi skupaj.
ko imamo v bistvu na drugi strani izjemno močno organizirane terenske sredice desnice in pa na hkrati v bistvu zelo težek preboj skozi medije, ki se dotika položaja od Kopra pa do Bunske Sobote. Zelo težko. Tako da tukaj je resimo na vseh nas odgovornost, tudi na medijih na sezadnje. Jaz ne govorim zdaj, da moram izsiljevati v morje zdaj medije vsem proti, kar mi delamo in govorimo. To zagotovo ne. Ampak zagotovo pa mislim, da pa obstaja veliko pozitivnih zgodb sindikalnih, ki pa sploh niso prišli čez medije. Ali pa veliko opozarjen sindikalnih, ki sploh niso prišli čez medije. In kaj se pa zgodi? Ljudje pa, če simo primer, povzamejo zgodbo financ, da je imel Simo Dušan Semolič 5000 evrov plače. Ok, da mi demanti, na prvo zgodbo Dušana, da ima njegova plača 5000 evrov, se je vsulo komentarjev, ne vem, je bilo cela hajka. Ko smo dali mi demanti zgodbe, je bil en komentar, samo meni ni opazil demantijo. In s tem se mi soočimo, ne sam mi. Tudi vi ste se najverjetne soočil kot aktivisti z raznimi pridevniki, ki niso vam v čast. In vas spremljajo ves čas. Kako se proti temu boriti? Zdaj, tvoje vprašanje, resimo glede tega, pol minute še evo ga, glede števila aktivistov, isti problem imamo mi. Mi imamo probleme s članstvom, to lahko tudi povem, zaradi prestrašenosti in tako naprej. Ampak, kak se potem to odraža v našem delu? Mi počas postajamo sindikalisti multipraktiki. Jaz pokrivam kot sekretar 7 področij. Ne vprašajte me, koliko to uspe, ker mi ne. Ampak, kot aktivist na sezadnje sindikalni, moram jaz potem si na dnevni bazi delati prioritete in seveda ne zmorim vsega opraviti. Ne gre. In potem se zdaj predstavlja v bistvu, ko imaš ti na ene strani vse več ljudi, ki imajo vse več težav in na drugi strani vse manjše skupine, ki lahko te težave rešujejo in si upajo reševati. To je idealen svet za kapitalizem. In tukaj imamo vsi težke kadrovske probleme, zelo težke. In zato pravim, da tukaj je še temu pomembno povezovanje aktivističnih skupin, sindikalnih, mladih, študentskih, družbenih, kakorkoli že, da se medsebojno tukaj ukrepimo. In ko to dvoje povežeš, institucionalne skupine, ajde rečemo čak temu rečemo sindikate, z družbenimi skupinami, ki se lahko in upajo malce več, je to pot naprej. Upam, da sem to odgovoril. Ja, lahko. Ful pomembno vprašanje, ampak glede na to, kaj si povedal, da so že probali, da so blokirali na 3 fakultetah, to ful uspeh, mislim. Pač, da se vzbojijo, pač verjamejo v vašo moč in so toliko obupani, da morajo pač groziti z nasiljem za par študentom, ki mogoče so 2 knjigi preveč prebrali. In ko če nekaj dobrega naresti, se morajo pa res začeti orok truditi. Ne? Tako da vsaka vam čas do te stopne, pa seveda pač malo ironije. Kako zagotoviti sredstva za aktivizem? Pa če govorimo o aktivizmu, je vprašanje, če aktivizem lahko sploh profesionalen. Zakaj? Ker ko se ti v razmerju organizacije, da nekaj delaš za neko mesto ali pa za nekaj drugega, je drugačno delo, kot če ga delaš iz, po domače rečeno, iz veselja. In aktivizem je tisto, ko lahko. Seveda vsak aktivist pa rab sugen, da si ti eksistenčno zadosten, da se lahko to počneš. In to počneš potem iz veselja, ker nasprotnik ti veselja ne more vzeti, ker boš ti to še naprej delal. Ne? Lahko ti vzame plačo, zniža in itd. On pa te grožnje nima. Ne? Mi na zasedbi, nekateri ste bili zraven, smo sami delali iz veselja in on, ki je bil plačan za to isto delo, je bil po moje ogrožen. Ne? Ali pa v primeru raziskovalcev so bili pač zagroženi, ker smo sami hoteli delati simpozije pa predavanja pa tako naprej. Ne? To se ne dela, ker za to moš biti plačan in itd. Tako da, dobro, vse so tudi drugi. Ne? Drugo je pa pač seveda organizacija, ki zadošča ljudem. Levi, jaz mislim, da pri politiki, če gremo že na levo, desno, je nekaj zanimljivega, ker se desnice tiče, da desnica ne udarja po radikalni desnici. Levica, pozicionirana levica, pa zelo hiter udar po radikalni levici. Ne? Tako da smo še dvokratno delo, da te niti tisti tam gor ne podpirajo. Ker se dela tiče, če se nekaj ne da, če ni ljudi za to, ni potreba iskati druge ljudi. Če pogledate analize situacionistov iz 70-ih, 80-ih, tudi danes, so se raj 3-krat prej usedeli, pa 3-krat bolj naredili simbolno, pa semiotično analizo, da so najdeli fragment, na katerega se lahko pritisne. Imate primere grafitov, ki je bil en grafit, pa je šel v medije, zato ker je bil pač dober grafit z jasnim sporočilom. Tako da ni potrebe v aktivizmu po več dela, več organizacij, aktivizem ali pa politika ni
kapitalistična produkcija podjetja, ne, pač politika, kjer se bojuješ pred kapitalizmom, pač s pametjo. In se mogoče včasih boljš trikrat raj vsest, pa iti naper, pa raj koga drugega porani, pa potrpljati, kako si, in ni tada se družiti, kot pa razglabljati skozi v nekih problemih, pa izmih, pa kakšen, kaj je rešiti. Zato je, ker pač čas traja in gre mim. In ne se ukvarjati s problemi. Če je premalo ljudi, ne iskati, se osredotočiti na to, kar je. Dejansko, kar je Margaret Mead rekla, pač rabiš malo skupino ljudi zauzetih in pametnih in lahko spremeniš svet. To je pol postala floskola, ker je po naključju rekla, ampak če pogledate organizacijsko, kaj nekdo nekje naredi v neki množici, kako gre potem to spiralasto naprej, ali multitudi, ali kakorkoli se to imenuje, to dejansko drži. Zdaj, kjera bo pa tisto naredila gibanje, da bo šlo naprej kot snežna kepa in nita, da se pa nikoli ne ve, zato pa ni treba, pač se samo proba. Ne? Zakaj pa ne? Ne se ukvarjati s problemi. To je brez veze. Pol bo en vedel ta problem, ker je prebral v tej knjigi, pa bo to rekel, pa bo on rekel, jaz pa sem prebral tega, pa bo je rekel, ja, jaz sem pa stalinista, pa ta. To je že tretja debata. Problemi so jasni, problemi so, kaj se jutra da na nizo, kako bo nekdo službo dobil, kako se bo nekdo organiziral, če treba informacijske kanale narediti, pa naredi, a ne, nasprotnik ni, nasprotnik je igralec. Tako da tudi modri, oranžni, ni to, oni so igralci, ki imajo žal manj pojma, kot vi. Zato ste po prednosti in to veliki. In ne se ukvarjati s težavami, da se nekaj ne da. To, kar se pa da, je pa veliko močnejše. Ne, lejte, desničari rabijo ne vem kjero mrežo, pa ne vem kjero kapitala, gor in dol. A vešte, koliko je to neučinkovito, če jaz to tako gledam. No? Da rabiš ti, kapital se ukvarja z mladimi, zakaj? Ker od prekleja naprej vsi vejo, da se oblast boji samo ene ljudi in to so mladi. Zakaj? Ker se ne morejo prodati sistemu, ker imajo še celo življenje pred sabo. Če se delovca, lahko ga kupaš, prodaš, se bo mogel sam zaradi svojega življenja. Mladi pa nikoli. In tok denarja se že desetletja meče, zaradi tega, da se ukvarja študentsko delo, pa prekrija, da se mladi ne bodo uprli, pa se še vedno uprejo. In to je v resnici neučinkovit sistem, da rabiš ti milijarde. A tele, 100 ljudi pa lahko naredi nekaj, da se morajo pa 3 zaposleni tam, 3 vodstva zaposlenih inštitucij, bat pa morajo graditi za policijo. No, pa se so oni smešni. To je cost-benefit analiza. Ja. Svod. Cost-benefit. Skratka, ljudje, ki se so stroškovno zelo učinkoviti. Absolutno, bo. Ok, dobro. Se gre njim slabo, no, pardon. Ok, še kakšen komentar ali vprašanje? Nikoli v življenju ne postanem se zaupo, da ureja moje življenje. Je to levica ali pa desnica? Jaz sem že svoje povedal glede tega, tako da zvižna levica zagotovo je, znači, tako gledamo stroškovno učinkovito, glede na vložiko kampanjo, je uspel velik skok v parlamentu. In tukaj zagotovo je ena zelo pomembna stvar, da so v parlamentu, da nas zadnje so v teh odborih, ko se sprejema zakonodaja, tako da je zagotovo tudi za nas, jaz sem po pravici povedal, da se nekaj nacem ne veliko lažje, da potem določen predlog, ki je, da si imajo popozarjanje na neko sistemsko krivico, ki se dogaja, da gre naprej. Kar seveda ne pomeni, da potem gre naprej do konca, da se spremeni, ker nima takšne moči na odborih. Ampak mislim pa, da zagotovo tisto, kar pa je odgovorno Združene levice, je pa zagotovo to, da niso samo proti. To pa mislim, da je ena velika odgovornost, ki jo nosijo. Niso samo na odbori zato, da so proti, da dvigujejo roko proti, ampak da so tisti, ki nasazadnje odznotri devajo v bistvu sistemu obraz. In to v bistvu, da mu pokažejo tiste krivice, ki jih je ta sistem povzročil, s tem, da jih čim prej in na čim bolj jasen način popravijo in izboljšajo sistem. In tukaj mislim, da je Združena levica ima zagotovo nek prostor. Absolutno pa, kako sem rekel, pač ni namen in prostor in cilj, saj upam, no, Združena levica, da bi samo bili pač tam nekdo, ki je vedno proti. To pa se nekako vzbudi ni potem na koncu v, pač tisti radikalci, ki itak pač so vedno proti. Ker potem to tudi njihovo pogajalsko moč absolutno zmanjšajo. Ja, je
Je varianta, je velika organizacijska pomoč, ampak je tudi za njih prekleto velika odgovornost. Ja, ampak veš, kako je, ko si ti v parlamentu kot mlad poslanc, pa imaš ti nasproti enega starega poslanskega maška, ki te obrne, ne da bi sploh vedel kdaj, glede amandmajo. Ko imaš ti na matičnem odboru igrice, ko si sam dostkrat videl, ko devajo amandma na amandma na amandma, da sploh več ne veš, o čem glasovati, takrat se vidi, kako pokvarjen je sistem. In takrat se vidi v bistvu, da moš ti res se hiter učiti v političnih vodah, ker te preveslajo. Ko v bistvu sploh več ne veš, o čem glasuješ. Preprosto ne veš in preden dvigneš roko, že gre vlak mimo. In tukaj da res to je realnost politična. In jaz tukaj vedno govorim, da si ima kdo vlada ekonomski, pravni in politični jezik v tem vrstnem redu. To je tisti, ki v bistvu ima moč. Nažalost, tako je. Ok, še kakšen komentar, vprašanje? Ne. Ja, lahko dodaš. Glavni problem levih aktivizmov je, da ni prostora. Ne? Jaz niti ne vem več, kam mi. Največja moč, kar se aktivizmov ali pa polj ali pa zazemimo oko, pa je niti, da se zgodilo to, da ni prostora. Da smo vzeli prostor. Ne? Tako so tudi vse gibanja, pač pa akcije propadle. Ne? Vse, če bi mi takrat, mi smo potem šli v prostore R1, B in itd., ampak če bi pa kje druge to počeli, pač pa lahko še vedno tam bili, ali pa ne. Tako da če mi je nek enoten prostor, ima lahko kontinuiteto in tako naprej, lahko se jo pa prekine. Ampak če je nek prostor, ki veš kam biti, veš koga boš srečil, imaš družbo, imaš druženje, boš potem hiter lahko to dogovor, zakaj naprej delati. No. Ok. Še kakšen komentar? Kaj tukaj mene zanima? V bistvu skoraj feministično vprašanje, ampak kako za vraga vedno znova moški sprašujejo, moški odgovarjajo, kaj govore o aktivizmu? Ne vem, to meni fenomenalno. No? Ko imamo mi, recimo, okrogle mize o zaposlovanju, je 80% žensk, 20% moških. Ko imamo okrogle mize o aktivizmu, obratno. Ja, pač jaz sem delala pač eno tako, kot se mi vas ponavljalo, na temo pač skupščin v Mariboru, ki se pač dogaja. In pač tam je zelo pač zanimivo bilo povedan, da se mladi tega pač ne udeležujejo, da jih pač so večinoma pač tam starejši. Ne? In pač ne vem, ali to sploh ne zanima, ker pač so jim to predstavlja, na kakih pač te gimnazija, pa srednji šola, ampak pač to danes, ki sploh ne privabi, tam bi pač imel nek prostor, ki bi bil aktivni, pač imel neke predloge, pač pač ni nič od te. Ampak kako te definiraš starejši? Jaz sem nasimo star 36, ali sem starejši? Sem 46, da sem. Aha, ok, ljubnostni odgovor. Ja. Kdo je bil organizator vseh teh stvari v Mariboru? Ja, pač različno, no. Ima z, pač, bila, pač neka pobuda teh skupščine. To je inicijativa mestni zbor. To so se pač, to je bilo po teh postajah, ki so pač bila v Mariboru in se že
Američanke in so skupaj skupaj in začeli pač te skupine za lahko. Ampak to so bili ti, až ima temu mnenjski voditelji, že neke vrste staroselci aktivistični, so bili že ljudje, ki so že imeli izkušnje ljudje aktivizma? Ja in ne. Tako pač so bili eni, ki pač so že imeli pač neke izkušnje v tem, so pa prišli čisto pač nekdo, ki je pač čutil, da je ne vem, čas za neke spremembe in se pač udeležil. Veš, zakaj sprašujem, zato, ko jaz sem tukaj res mogoče za koga grd. Ampak to, kaj na levici opažam, je to, da dosti, kaj se zgodi, da se kar nekako neki kulti osebnosti oblikujejo. Da se nekako neke kaste oblikujejo znotraj določenih oseb in potem seveda to odganja mlade aktiviste, zato, ko so to neki zaprti krogi. Zato sem jaz za našo pravo besedo staroselci aktivistični. In tukaj res je zanimivo to opazovati, ker recimo na levici govorimo o direktni demokraciji, hkrati imamo pa zelo izpostavljene individualne osebke znotraj, ki pač vedno znova pač so eni in isti kar nekaj časa. Tako da tudi znotraj same, recimo levice, je tukaj zelo, zelo, rečemo temu, ekskluzivna dinamika časih zna biti. Zelo, zelo. Poglejmo recimo, ne vem, ta razna gibanja v Ljubljani, koliko so se nekako kar znotraj sebe v bistvu zaprla in potem vemo, kakšno je konec. Grd, pač, ni več gibanja v bistvu. To je tudi en problem. Jaz upam, da pač, evo, ne pregovorimo o problemih, tako da evo, ga sem že pri sindikalni sceni. Ok, še kakšen komentar, vprašanje? Ne? Dobro, na tej točki potem zaključila debato. Zahvalila bi se vsem, ki ste prišli. Nekako lahko potegnemo iz vsega povedanega, mogoče to rdečo nit, mogoče nekoliko optimistično, da je res potrebno začeti oziroma nadaljevati s tem, kar je Iskra začela, se pravi, s samo organiziranjem mladih. Pomembno je tudi to, da se povežemo s sindikati, pomembno je tudi to, recimo, da so naslednji teden študentske volitve, kljub temu, da je to propaganda, ampak tako kot je Božidar povedal, pač Iskra nastopa na volitvah, ima že dolgo časa pač tudi napisan program, ker ostale skupine recimo nekatere nimajo in se mi zdi pomembno tudi to, da čim več vas pride vsaj volj, tudi če obkrožite pač neveljavno karkoli, ampak da je pač pomembno, da se študente spravi na volitve in da se tudi potem nekako na šovu delajo stvari drugače, kot so se do zdaj, tako da nekako ko bi zaključila. Hvala, da ste prišli. Slabi, bilo mi dogoj.